Predlagam, da bi kar začel današnjo predstavitev. Predstavitev resolucije slovenskega kmetijstva z naslovom Naša hrana, podeželje in naravni viri po letu 2021 in pa v nadaljevanju spremembe zemljiške politike, ki so seveda tudi navezane na resolucija ali pa resolucija na, tudi na spremembo zakonodaje. Se pravi, eno z drugim ima za prihodnost slovenskega kmetijstva povezavo in seveda tudi pomen. Najprej bi prav lepo pozdravil tukaj v dvorani ministrico za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, gospod Aleksandro Pivec, lepo pozdravljena, kjer je gost, jaz sem je prvo pozdravil, potem pa še mojega predsednika ali pa našega predsednika državnega sveta, gospoda Alojza Kovsca. Z ministrico so tudi oba državna sekretarja, tako Tanja Strniša, kakor tudi Jože Podgoršek. Med nami so tudi številni ali pa vas več direktorjev, podjetij in pa drugih ustanov, direktorje zavodov. Tako da kar lepa druščina, vidim pa tudi kar nekaj kmetov, tako da sem tudi z tega dela vesel, da so tudi kmetje in pa ljudje, ki se ukvarjajo s kmetijstvom, katerim je so kmetijska zemljišča in pa resolucija pomemben ali pa zelo pomemben subjekt pri nadaljnem razvoju slovenskega kmetijstva in pa razvoju njihovih kmetij. Za danes je, kot sem povedal, mišljeno, da bo šla ta predstavitev s strani ministrstva. Predstavitev bo imela sama ministrica, gospa Aleksandra Pivec, ki bo v slabi uri predstavila tako resolucijo kot pa zemljiško kmetijsko politiko. Potem pa bodo predstavitve stališč, kajti državni svet je eden zadnjih predstavitev te tematike, preden se zaključi javna obravnava in v nadaljevanju bojo potem samo še pisne pripombe in pa seveda potem skozi sprejemanje v državnem zboru in državnem svetu postopki, kjer bo možno še kaj spremeniti. Mislim, da sem povedal dovolj, povedal bi še za sam potek seje, da najprej predstavitev gre strani ministrstva, potem se bote pa javili, kdo bi želel razpravljati. Prednost bo je pomel predstavitve stališč posameznih organizacij, potem bo je pa še individualne razprave. Jaz bi kar zaprosil predsednika državnega sveta, gospoda Alojza Kovsca, kot gostitelja, da vas nagovori. Prosim, gospod predsednik, beseda je vaša. Spoštovani voditelj posveta, državni svetnik Cvetko Zupančič, spoštovana gospa ministrica za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, dr. Aleksandra Pivec, spoštovana državna sekretarja, magistrica Tanja Strniša in gospod Jože Podgoršek, spoštovani svetniki in poslanci, predstavniki nevladnih organizacij in izobraževalnih inštitucij, cenjena, zainteresirana javnost in mediji. Najprej toplo dobrodošli v Državnem svetu Republike Slovenije, drugem domu slovenskega parlamenta. V veliko čast in veselje nam je, da lahko danes v soorganizaciji z Ministrstvom za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano predstavljamo resolucijo Naša hrana, podeželje in naravni viri po 2021. Kmetijstvo je zagotovo eno izmed bolj izpostavljenih področij, ki mu še posebno v zadnjem času posvečamo tudi v državnem svetu veliko pozornost. Predmet obravnave tokratnega posveta nista le širša kmetijska politika in ugotavljanje stanja v kmetijstvu, temveč se bomo dotaknili tudi posameznih ožjih segmentov kmetijstva. Ob svetovnem dnevu čebel smo v sodelovanju s Čebelarsko zvezo Slovenije pripravili posvet so priložnosti svetovnega dneva čebel res izkoriščene, ter ob tem v državnem svetu sprejeli zaključke, ki so potrdili velik pomen čebel in čebelarske dejavnosti v širšem globalnem kontekstu. Bližajoči svetovni dan varne hrane pa je prav tako nova priložnost, da v drugem domu opozorimo na probleme varne in kakovostne hrane, ki ga naslavlja tudi resolucija, ki je pravzaprav tema današnje predstavitve. Pred nami je neke vrste sklepno dejanje procesa,
v katerem so imeli možnost vsi, ki so pripoznali svoj primarni interes, da s svojim prispevkom oziroma stališčem pripomorejo k izboljšanju predloga resolucije. Kot je bilo v širši javni razpravi doslej večkrat poudarjeno, gre za politični in predvsem strateški razvojni dokument. Resolucija Naša hrana, podeželje in naravni viri po 2021 je na eni strani prikaz in ocev trenutnega stanja v našem kmetijstvu, na drugi strani pa nakazuje usmeritev, kako pridelati in predelati več in bolj kakovostno hrano, pri tem pa ob generacijski prenovi z moderno tehnologijo, znanjem, ki bo podpiralo podjetniški pristop, doseči tudi višjo dodano vrednost. Takšen pristop bo spodbujal večji interes za kmetijsko predelavo in pridelavo in vodil dvig kakovosti življenja in gospodarske aktivnosti na podeželju ter širše. Pričakovanja sodobnega potrošnika, ki vse hitreje spreminja življenjske in prehranske navade in ki nemoteno oskrbo z vsako vrstno hrano in prehransko varnost dojema kot samoumevno danost, so vse večja. Kakovostna hrana postaja srčika razmišljanja posameznika, ki mu zdrav način življenja predstavlja eno od bivanskih prioritet. In slovenski kmet je tisti, ki lahko zagotavlja zdravo in kakovostno hrano, poleg tega pa je kmet še nekaj več. Je skrbnik slovenskega podeželja in soupravljavec naravnih virov. Strukturne spremembe v kmetijstvu bodo zahtevale drugačno miselnost v smeri spremenjenih vrednot in preizkušanje novih, učinkovitejših, konkurenčnejših praks, da bo možno z omejenimi denarnimi sredstvi dosegati še boljše rezultate in takšen razvoj slovenskega kmetijstva, kot si ga pravzaprav vsi želimo. Nov koncept razvoja slovenskega kmetijstva odraža tudi večja pričakovanja celotne družbe do kmetijstva v smeri, da se bo ob ustrezni skrbi za varovanje naravnih virov pridelovala varna, kakovostna hrana ter ohranjalo podeželje, ki bo sposobno zdrave rasti. Ob razvojni komponenti pa bo sprejeta resolucija predstavljala tudi osnovo za strateški načrt z nacionalnimi in evropskimi ukrepi, ki bodo tudi finančno vrednoteni, o čemer pa bo, to res verjamem, več povedala ministrica. Predvsem tisti del slovenske javnosti, ki ga področje kmetijske zemljiške politike še posebno zadeva, bo z zanimanjem prisluhnil rešitvam, ki se predlagajo z zakonom o spremembah in dopolnitvah določenih zakonov na področju kmetijske zemljiške politike ter pripombam in predlogom podanih v javni razpravi. Želim vam prijetno in zanimivo razpravo v nadaljevanju in vam zagotavljam, da bo državni svet prav tako sledil izsledkom vaših razprav, upošteval vaša mnenja in v zakonodajnem postopku podprl vse dobre rešitve. Hvala lepa za vašo pozornost. Hvala lepa predsedniku državnega sveta za te uvodne spodbudne besede. Gremo kar delovno naprej in kar vabim naprej ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, gospo Aleksandro Pivec. Beseda, izvolite, je vaša. Spoštovani predsednik državnega sveta, spoštovani moderator, član državnega sveta, spoštovani vsi gostje, ki ste se danes zbrali na predstavitvi in seveda lep pozdrav tudi ekipi iz ministrstva, ki je sodelovala pri pripravi pomembnih strateških dokumentov in predlogov spremembe zakonodaje, o katerih bomo govorili danes. Tole je že tretja v nizu večjih javnih razprav, ki smo jih pripravili na temo predstavitev strategije in pa sprememb zakonodaje. Jutri sledi še četrta zadnja javna razprava, kajti vsi dokumenti se nahajajo do 31.5. v
javni razpravi, kar pomeni, da je v tem času tudi še možno in zelo zaželjeno podati vse vaše predloge, želje po spremembah, kritike, da bi seveda lahko skupaj pripravili takšno zakonodajo in takšno strategijo, ki bo v dobro nas vseh in v dobro slovenskega kmetijstva za prihodnje obdobje. Predstavljena sta že bila moja ožja sodelavca, državna sekretarja. Jaz vendar dogujem še eno predstavitev. Z nami je tudi dr. Darja Majković, ki je koordinirala pripravo strateškega dokumenta resolucije in sedanja generalna direktorica direktorata za kmetijstvo. Z nami so tudi vodje posameznih sektorjev iz ministrstva in seveda v nadaljevanju v času razprave jih bom tudi povabila, da se aktivno vključijo in z vami prediskutirajo tiste zadeve, ki vas bojo še posebej zanimale. Torej, jaz bom začela z predstavitvijo strateškega načrta oziroma strategije resolucije Naša hrana, podeželje in naravni viri. Kot že povedano, ključnega strateškega dokumenta, s katerim opredeljujemo prihodnji razvoj slovenskega kmetijstva za obdobje 2020 do 2030. Torej, priprave dokumenta smo se lotili resnično takoj po nastopu mandata, kajti prišli smo ravno v obdobju, ko se tudi dogajajo izjemno pomembne in ključne zadeve na nivoju Evrope, se pravi na nivoju Evropske komisije, in sicer je postopek priprave nove skupne kmetijske politike po letu 2021. Zakaj smo se lotili takoj temeljitega dela in priprave strategije iz enega še prav posebej pomembnega razloga, kajti po dolgih letih obstoja skupne kmetijske politike bomo tokrat države članice prvič imele možnost svoje strategije in pa seveda tudi strateške načrte z ukrepi pripravljati precej samostojno. To pomeni, da bojo na nivoju Evropske unije sicer podane ključne usmeritve, države članice bomo pa glede na svoje danosti, na svoje pogoje imele možnost precej fleksibilno oblikovati svoje ukrepe. Torej, pred nami je ne samo pomembno, ampak izjemno odgovorno obdobje, kajti prihaja čas, ko se ne bo več moč sklicevati na okvirje evropskih določil, ampak bomo določene odgovornosti za to, kakšne ukrepe in pa kakšne strateške načrte si bomo pripravili, morali nositi sami. Zato smo seveda pregledali obstoječe analize stanja, bili zelo kritični tudi do samih sebe, pogledali, kaj smo v preteklosti naredili dobrega, kje mogoče nismo bili dovolj učinkoviti in na podlagi tega pristopili k pripravi novih strategij. Prepričana sem, da smo resor, ki se je tega lotil prvi, kajti kot veste, ne kreiramo samo skupne kmetijske politike, ampak kreiramo novo finančno perspektivo na nivoju Evropske unije in glede tudi na moje pretekle izkušnje, ker sem se s tem ukvarjala približno 20 let, na izkušnje kolegov iz ministrstva, sem prepričana, da smo k temu pristopili pravi čas in upam, da bojo sledili tudi drugi resorji, kajti ključno bo tudi kombiniranje vseh drugih resornih politik pri tem, da bomo pripravili dobre strategije, s katerimi bomo črpali finančna sredstva v prihodnjem finančnem obdobju. Pogosto, žal v Sloveniji na tem delu zatajimo, kreiramo te politike vsak znotraj svojega resorja in se potem v času izvedbe srečujemo z problemi, ko recimo nismo dobro načrtovali in se nismo sinhrono lotili načrtovanja razvoja podeželja iz vidika vseh resorjev. Jaz tukaj pozivam že ves čas, ne danes, vse resorje, da pri tem sodelujemo. Ne gre pozabiti, slovensko podeželje zavzema 80% Slovenije in jaz mislim, da k načrtovanju in kasneje tudi izvedbi moramo odgovorno pristopiti prav vsi resorji, ne zgolj resor kmetijstva.
Resolucija Naša hrana, podeželje in naravni viri je, kot že povedano, politično-strateški dokument. Torej, v tem dokumentu ne pričakujte opredelitve ukrepov, kajti zato, da bi opredeljevali ukrepe, v danem trenutku žal še nimamo dovolj informacij iz nivoja Evropske unije in te okvirje pričakujemo šele jeseni, ko bo tudi formirana nova Evropska komisija. Je pa strateški dokument pripravljen do nivoja, se pravi tudi do opredelitve, kot boste kasneje videli, mehanizmov, ki so že dovoljšna podlaga, da bomo v trenutku, ko bojo sprejete vse ključne uredbe, lahko pristopili k kreiranju ukrepov. Torej, dokument odraža pregled obstoječega stanja in predvsem opredeljuje smeri razvoja slovenskega kmetijstva, živilstva in podeželja za prihodnje obdobje. Prvenstveno smo izhajali iz stališč oziroma iz tega, kar od nas pričakuje družba. Torej, ne iz stališča, da mi načrtujemo in predlagamo družbi, ampak iz stališča, kakšna so pričakovanja družbe do varne, kakovostne hrane, ohranjenega podeželja, skrbi za naravne vire in potem iz tega izhajamo tudi z definiranjem naših ciljev in mehanizmov, s katerimi jih bomo dosegali. Kot rečeno, smo najprej pogledali obstoječe stanje, njegove prednosti in slabosti, ugotovili smo, kje smo dobri in tudi ugotovili, kje potrebujemo drugačen pristop, bodi si zaradi spreminjajočih se potreb družbi, zaradi drugačnih okoljskih, ekonomskih ali socialnih izzivov ali tudi zaradi spremenjenih zakonodajnih okvirjev. Resolucija, kot že povedano, je podlaga za konkreten strateški načrt, v katerem bomo opredelili potem tudi ukrepe za izvajanje skupne kmetijske politike. Kot ste že najbrž slišali, tudi reforma SKP prinaša določene novosti. Poleg tega, da bomo strateške načrte države članice kreirale same, se nam obeta tudi znižanje sredstev. V prvi informaciji, ki je še vedno uradno veljavna, je to znižanje sredstev približno 4% za neposredna plačila in približno 15% znižanje sredstev za programe razvoja podeželja, kar je seveda veliko načrtovano znižanje, predvsem v drugem stebru in seveda nikakor ne moramo pristati na to, kajti čez takšno drastično znižanje bo tudi izjemno težko dosegati vse tiste cilje, ki si jih ambiciozno kot država zastavljamo. Zaradi tega je Slovenija skupaj z Finsko bila pobudnica za pripravo deklaracije, s katero smo izrazili naše nasprotovanje tudi naspram Evropske komisije. Jaz sem vesela, ker je to deklaracijo sopodpisalo 22 držav članic, vključno z največjimi in najpomembnejšimi državami in s tem smo na nek način dali tudi komisarju in pa komisiji v roke nek vzvod, s katerim bo lažje nastopila pri pogajanjih, ko se bojo seveda finančna sredstva, ki so na nivoju Evrope na voljo, delila med posamezne sklade. Imamo neke neuradne informacije, da smo pri tem bili delno uspešni. Jaz ne bom govorila o številki, čeprav tudi ta že kroži, da bo vendar na kmetijstvo prenešenih še nekaj dodatnih sredstev, bo pa ključno, da bojo to podprle vlade posameznih držav članic. Zato nas v tem momentu čaka izjemno težko delo, da tudi na nivoju vlade prepričamo, da je vendar vredno sredstva iz kakšnega drugega sklada usmeriti v razvoj podeželja in zagotavljanje dostopa do varne in kakovostne hrane za posamezne države članice. Jaz upam, da bom kmalo imela tudi konkretnejšo novico in bom lahko postregla z bolj konkretnim podatkom, kot rečeno, se pa obeta vendar manjše znižanje sredstev. Kaj to pomeni za nas? Pomeni, da bomo z manj sredstve morali narediti še več. Se pravi, še bolj konkretno, ciljano, usmerjeno načrtovanje, ker bomo tudi ta eventualni nižji znesek skupnih sredstev usmerjali na način, da se bo multipliciral in da bomo zadeli v prave cilje.
Na ministrstvu se na prihodnje obdobje resnično intenzivno pripravljamo, kar pomeni, da se pripravljamo tako vsebinsko kot organizacijsko. In če ste se spraševali v preteklem obdobju, v preteklih mesecih, zakaj na ministrstvu potekajo številne reorganizacije, ne zaradi tega, ker ima ministrica probleme z obstoječo organizacijo, ampak zato, ker se tudi z organiziranostjo znotraj posameznih direktoratov želimo pripraviti na čim boljšo možno izvedbo v okviru prihodnje skupne kmetijske politike, tudi z primerno organiziranostjo naših služb in pa zaposlenih. Vsebinsko že sedaj potekajo številne razprave, v tem trenutku seveda o resoluciji in o spremembah, predvidenih spremembah zemljiške zakonodajne politike in začenjamo tudi z delom delovnih skupin oziroma nadaljujemo z delom delovnih skupin, ki so bile vzpostavljene za namen priprave strateškega načrta. To so štiri delovne skupine, v kateri ste vključeni predstavniki vseh sektorjev, predstavniki vseh različnih asociacij oziroma združenj. In kot rečeno, boste v prihodnjem obdobju, torej do konca letošnjega leta in v prihodnjem letu, napore usmerjali v to, da bomo pripravljali takšen strateški načrt z ukrepi, ki seveda bo čim bolj ciljano usmerjen in bo dal v prihodnjem obdobju čim bolj konkretne rezultate. Torej, v javno obravnavo smo poslali resolucijo o razvoju slovenskega kmetijstva. Najbrž oziroma verjamem, da ste jo večinoma tudi že prebrali. V javni obravnavi je približno 2 meseca, za 31.5. se javna razprava zaključuje. In jaz jo bom danes poskušala res na kratko predstaviti, kajti jaz mislim, da poudarek gre predvsem tistemu vsebinskemu delu, ki ste ga vi najverjetneje že prebrali. Zato jaz ne bom danes govorila v detajle o cilju. To bi bilo predolgo, jaz bi raje pustila čas, da mi vendar vodimo razpravo in poskušamo najti kakšne možnosti za izboljšavo. Zakaj smo predvideli novo smer, zakaj smo nekoliko drugače načrtovali prihodnjo strateško oziroma prihodnjo skupno kmetijsko politiko oziroma strateški načrt Slovenije, čeprav se mogoče navidezno zdi, da se ponavljajo stvari, ki so že bile videne, slišane, jaz še vedno sem prepričana in vas pozivam, da kolikor se vam je zazdelo, da je to tako, da jo še enkrat preberete, kajti med vrsticami sporočamo številne novosti, ki bojo tokrat resnično bolj strateško in bolj ciljano usmerjene in usmerjene v tiste stvari, kjer smo zaznali, da smo predvsem še ne dovolj dobri. Torej, ključna je ugotovitev, da obstaja izrazita potreba po stabilizaciji in zagotavljanju ustrezne ravni dohodka in zmanjšanju odvisnosti od podpor. Seveda to ne pomeni, da ukinjamo subvencije, da subvencije zmanjšujemo, razen seveda tega, kolikor bo skupni budžet nižji, ampak želimo usmerjati v prihodnje podpore na način, da bojo čim bolj zmanjšale to odvisnost pridelovalca od podpor in mu omogočile, da seveda ustrezen prihodek dobiva na trgu. Ni ambicija tega narediti v enem letu, ne v treh, ampak na dolgi rok, vendar menimo, da ta smer mora biti izrazitejša in se odražati tudi čez usmerjanje finančnih virov. Obravnavamo pomembno pomen velikih kmetijskih gospodarstev in manjših kmetij, torej tipično dualno strukturo slovenskega kmetijstva, kar pomeni, da vse, kar se v dokumentu nahaja, tudi če eksplicitno ne piše v vsakem poglavju družinska kmetija, večje kmetijske gospodarstva oziroma podjetje, to vendar naslavljamo na takšen način in tudi skozi ukrepe potem v te dve smeri vodimo načrtovanje, da podpremo oba segmenta na zadosten in primeren način.
Potreba obstaja izrazita po večji odpornosti sektorja, kar pomeni zagotavljati večjo odpornost izven sezonskost pridelave, odpornost na različne vremenske vplive, to pomeni seveda večja vlaganja v tehnološko opremo, ki čim bolj zmanjša možnost vplivov od različnih vremenskih ujm in kot rečeno podaljša tudi oziroma širi izven sezonskost predelave. Zaznana je potreba po večjem povezovanju, o tem bom še v nadaljevanju govorila. Jaz mislim, da smo v Sloveniji še izrazito slabi na povezovanju v vseh segmentih, tako povezovanju znotraj posameznih sektorjev, kot tudi vertikalnem povezovanju vzdolž prehranskih verig. In v tem duhu seveda posebno pozornost namenjamo tudi temu segmentu, kajti te verige in povezave želimo pomembno okrepiti, povečati zaupanje med posameznimi deležniki, kajti če pademo že na tem, da ni zaupanja med deležniki, potem na dolgi rok seveda lahko pričakujemo nadaljnje težave, ki pa so očitne predvsem v nekaterih branžah že sedaj. Ohranjanje obdelanega in poseljenega podeželja po celotnem ozemlju Slovenije, jaz mislim, da ne gre zgubljati besed, povedala sem že, 80% Slovenije je podeželskih območij in kmetijstvo poleg tega, da zagotavlja dostop do varne kakovostne hrane, opravlja izrazito pomembno vlogo ohranjanja in raznadaljnega razvoja slovenskega podeželja. Dialog med mestnim in podeželskim prebivalstvom in razumevanje vloge kmeta. Jaz mislim, da razumevanje vloge kmeta je v danem trenutku izrazito slabo. Prihaja do velikih konfliktov med mestnim in podeželskim prebivalstvom, predvsem zato, ker gre tudi za izrazit trend preseljevanja iz mestnih območij na podeželje, kjer potem seveda nastaja konflikt med tem, da se vloge kmeta in vsega, kar kmet potem seveda potrebuje za svoje nemoteno delo na podeželju, poruši. Zato potem številne civilne inicijative, ki nasprotujejo širitvi kmetijskih gospodarstev, kar seveda posledično pomeni oviranje v njihovem delu in tisti funkciji, ki jo seveda primarno opravljajo. Zato nas čaka veliko dela na tem področju, da ozavestimo, da dovolj sporočimo javnosti, da bo, se pravi, razumevanje vloge kmeta, kmetovanja in razvoja podeželja razumljeno v vseh segmentih. Modernizacija in nadgradnja znanj, generacijska prenova in ohranjanje interesa za kmetijstvo. Čaka nas izrazito usmerjanje v tehnološko prenovo, digitalizacijo, več podjetniškega pristopa, ki bo zagotavljalo boljšo konkurenčnost, večjo produktivnost in temu seveda je potrebno nameniti tudi ukrepe in finančna sredstva usmerjati v modernizacijo v vseh segmentih. Generacijska prenova bo izjemno pomembna. Poprečna starost slovenskega gospodarja je visoka, 57 let znaša. Jaz mislim, da je mladim potrebno vrniti upanje in vero v to, da bojo vendar želeli ostajati, prevzemati kmetijska gospodarstva, se tudi odločati za to, da bojo vstopali v to področje, se pravi v kmetijstvo in tukaj seveda velja ukrepe in pa spodbude usmeriti v ta del in o tem bom govorila tudi kasneje, kajti s tem je ključno povezana tudi naš predlog spremembe kmetijske zemljiške politike. V tem trenutku imamo namreč tudi izrazito pomanjkanje kmetijskih zemljišč, ki bi mladim omogočili bodi si, da širijo obstoječa kmetijska gospodarstva in s tem pridajo na nivo konkurenčnega, bodi si, da sploh imajo dostop do kmetijskih zemljišč. Umno gospodarjenje z naravnimi viri postaja izredno pomembno, govorim o vseh virih, vode, tla, zraka, zemlje, biotske raznovrstnosti, tudi na nivoju Evrope bojo ambicioznejši cilji in potrebno bo seveda posvetiti temu pozornost tudi pri kreiranju naše strategije in glede na to, da Slovenija ima še sorazmerno dobro ohranjene naravne vire, seveda želimo, da to postane naša konkurenčna prednost in ne ovira. Se pravi, mi imamo vse pogoje, da pridelamo više kakovostno hrano ob naravnih virih, s tem, da je seveda potrebno spoštovati tudi to, da jih ohranjamo tudi v prihodnje.
Z naslednjo schemo smo zgolj želeli prikazati, na kakšen način smo se lotili sestave celotnega dokumenta, in sicer ta slika prikazuje idejo celotne resolucije, torej na sredini, v sredinskih manjših krogcih izhajamo iz potreb družbe, ki želi varno, dostopno in kakovostno hrano, pričakuje razvito in vitalno podeželje in seveda hkrati izrazi skrb po kakovosti in ohranjanju naravnih virov. Na presečišču teh pričakovanj se že nahajamo in jih deloma izpolnjujemo. S ciljnim načrtovanjem in sledenjem intervencijske logiki pa bomo dejavnosti povezane s pridelavo in predelavo hrane umestili v širši kontekst pričakovanj sodobne družbe in tudi usmerili v večje priznavanje vloge kmeta v širši družbi. V naslednjem krogu govorimo o ključnih pojmih, ki bojo pomembno vplivali na načrtovanje naših ciljev in tudi mehanizmov za izvedbo. Ti pojmi so pa povezani z znanjem, sodelovanjem, povezovanjem, ki postanejo odločilni elementi naše celotne resolucije. Na tretjem obodu so potem zapisane skupine specifičnih ciljev, ki jih bom jaz v nadaljevanju tudi omenila. Te skupine ciljev so pa potem razdrobljene v manjše cilje, ki se nahajajo na zunanjem obodu in so tudi napisane ob strani v seznamu in teh seveda jaz sedaj ne bom brala, so v strategiji vse obravnavanje. Na naslednjem slajdu potem govorimo o skupinah specifičnih ciljev. Prepoznali smo 4 skupine ciljev, to so tako imenovani specifični cilji in iz vsake od teh 4 skupin smo potem izpeljali konkretne izvedbene cilje. Ugotovili smo, da je povezovanje primarne predelave in predelave hrane široko in ga želimo nadgrajevati. Zato potrebujemo sodobno in konkurenčno živilsko predelovalno industrijo, ki temelji na podjetniških pristopih in večji tržni naravnanosti. Želimo si, da živilska industrija krepi svojo vlogo odjemalca lokalnih surovin, se pravi surovin lokalnega porekla, in hkrati vlogo dobavitelja kakovostne slovenske hrane. Za odporno in konkurenčno pridelavo in predelavo je seveda pomembno tudi učinkovito upravljanje vzdolž celotne verige oskrbe s hrano, vključno z distribucijo varne hrane do končnega uporabnika ob upoštevanju poštenih trgovinskih praks in izboljšanju sedanjega stanja kmetov v tej verigi. Pomembno bo učinkovito upravljanje s tveganji, ne samo z vidika tveganja na trgu, ampak tudi z vidika okolja, ohranjanja naravnih virov in pa blaženja vplivov podnebnih sprememb, ki so v zadnjem času žal vedno bolj pogoste. V resoluciji poudarjamo tudi pomen hrane za potrošnika in družbo nasploh in hrana postaja rdeča nit celotne resolucije ob seveda hkratni skrbi za ohranjanje razvitega in vitalnega podeželja. Pomembno vlogo pri vsem pa seveda igra krepitev oblikovanja in prenos znanja. Tukaj želimo poudarek predvsem na prenosu znanja iz inštitucij izobraževalnih ali razvojnih inštitucij, prenos znanja v prakso in seveda v določenih segmentih tudi obratno. Torej, potrebno bo spostaviti sistemske rešitve, glede na to, da smo si zastavili cilj modernizacije, tehnološke prenove slovenskega kmetijstva, tudi sistem, na katerega bomo čim bolj učinkovito obstoječa in pa novo razvita znanja prenašali v prakso, da bojo dejansko dosegla tisti namen, ki ga morajo doseči, torej doseči končno uporabnika, ne glede na to, ali je to kmet, ali je živilsko predelovalna industrija. Nadaljevanju seveda potem definiramo, kot rečeno, izvedbene cilje, ki izhajajo iz skupin specifičnih ciljev, vendar kot rečeno, jaz ne bom omenjala vseh, jaz lahko tudi predstavitev postim, da se distribuira med vas in tudi vsi ti specifični cilji so opisani v samem dokumentu resolucije.
O aktivni zemljiški politiki bom govorila v nadaljevanju, zato mogoče ta slajd izpustim. V nadaljevanju še definirani izvedbeni cilji za skupino ciljev trajnostnega upravljanja z naravnimi viri in, kot sem povedala na začetku, pri vsakem poglavju potem tudi definirani mehanizmi, s katerimi bomo te cilje dosegali. Tretja skupina ciljev, dvig kakovosti življenja in krepitve gospodarske aktivnosti na podeželju, prav tako z definiranimi konkretnimi cilji in tudi mehanizmi za izvedbo in pa krepitev oblikovanja in prenosa znanj, kjer, kot rečeno, želimo spostaviti učinkovite sisteme, da bo to znanje doseglo končnega uporabnika. Na kakšen način jih bomo dosegli, pa več v dokumentu. Kakšna so bila naša ključna razvojna načela in pa usmeritve pri kreiranju dokumenta? Torej, delo smo si zastavili izrazito ciljno usmerjeno. Ciljno smo načrtovali javne podpore, tako iz nacionalnih kot tudi evropskih virov, v ospredju seveda z fokusom pridelavo in predelavo hrane ter razvoj podeželja, ob upoštevanju seveda naravnih danosti slovenskega podeželja in dejanskih potreb, ki so specifične in tukaj želim podariti, da se za te specifike tudi zelo redno in odločno borimo ali pa izpostavljamo tudi na evropskem nivoju, kajti v danih pogojih seveda je tudi kmetovanje specifično in te pogoje moramo upoštevati tudi pri kreiranju instrumentov. Torej, vodil nas je premišljen pristop k oblikovanju instrumentov, predvsem z vodilom trajnosti, učinkovitosti in merljivosti zastavljenih ciljev. Jaz mislim, da moramo velik fokus usmeriti v to, da bomo v prihodnje vedeli zastavljene cilje, seveda, če hočemo efekt in pa večjo dodano vrednost, tudi vedeti izmeriti in ovrednotiti in to bo ne nazadnje od nas zahtevala tudi Evropska komisija, ki bo sproti preverjala doseganje ciljev in v primeru nedoseganja ciljev seveda posledično tudi zmanjševala podpore oziroma nagradila v primeru, da bomo te cilje uspešno zasledovali. Stavimo predvsem na večanje dodane vrednosti naših pridelkov, stavimo na več podjetniškega pristopa, ker že kot rečeno, mora vsak člen v verigi biti za svoje delo korektno vrednoten in tudi seveda plačan in stavimo seveda na večjo tržno naravnanost, kar bo posledično seveda vodilo tudi do potrebe, manjše potrebe po odvisnosti od različnih podpor. Še enkrat podarjam seveda na daljši rok. Pomemben segment, varstvo okolja in narave, kot že rečeno, ne samo, da želimo, ampak to lahko in mora postati naša prednost in ne ovira, kot se pogosto nam zdi in seveda trg mora to prepoznati in zato seveda biti primerno temu seveda tudi pripravljen cenovno to kakovostno pridelano hrano oziroma kakovostni pridelek tudi plačati. Jaz vendar moram še enkrat omeniti celostni pristop, ker se mi to zdi resnično izjemno pomemben del in ta celostni pristop k izvajanju strategije, ki ga moramo zagotoviti z večsektorskim pristopom oziroma pristopom vseh drugih resorjev znotraj vlade, da bomo lahko uspešno izvajali tisto, kar smo si v strategiji zadali in to vključuje finančno, okoljsko, regionalno razvojno, gospodarstvo, infrastrukturno, socialno, zdravstveno in vse druge politike. Vkolikor bomo želeli slovensko podeželje razvijati celovito, vkolikor želimo krepiti vlogo kmeta in mu dati se pravi tisto veljavo, ki jo mora imeti, moramo pomembne k temu pritegniti vse resorje. Meni je žal, da moram pogosto omenjati, ampak mislim, da je prav in zato se bom prizadevala tudi na nivoju vlade, da obstajajo resnično premalo želje potem, da stremimo k istim ciljem, k istim strateškim načrtom in potem seveda v času izvedbe prihaja do različnih konfliktov in mi
če so to konflikti ali pa odprte zadeve, recimo se v tem trenutku ukvarjamo z vsaj petimi odprtimi zadevami z Ministrstvom za okolje in prostor, pa sem zelo vesela, če je kdo tu, tudi njih konstantno povabimo na te razprave, kjer dejansko strateško opredeljen cilj, pa bom zelo konkretna, izven sezonske predelave, postavitve rastlinjakov, predstavlja potem strani Ministrstva za okolje in prostor številne ovire in kljub temu, da smo mi ta cilj opredelili kot enega pomembnejših strateških ciljev, zato zagotovili primerne ukrepe in tudi finančne resurse do izvedbe žal ne pride, kar se zatika pri zakonodaji iz okoljskega področja, da raznih težav z zvermi in posledicami zveri niti ne omenjam. Jaz upam resnično, da prevlada dovolj razuma, da bojo tudi na drugih resorjih razumeli pomen zagotavljanja hrane, prehranske varnosti in ohranjenega podeželja in da vendar gremo čez to oviro, da dobimo nek skupni strateški cilj in seveda potem vsak svojimi politikami omogočamo tudi njegovo izvedbo. In še zadnje, na se pravi delo predstavitve resolucije, na kakšen način jo mi vidimo, ko jo pogledamo pri koncu gradnje, torej zelo dobro se zavedamo svojih prednosti, ki so že vzpostavljene in jih seveda želimo tudi ohraniti na teh dobrih osnovah. Želimo si seveda nadaljnje gradnje teh obstoječih že vzpostavljenih nivojev. Želimo predvsem, da naše zgodbe temelijo na prepoznavanju dobrega in nadgradnji obstoječega stanja. Premike delamo v dialogu, zato se konstantno pogovarjamo z vami deležniki, delimo jih z zaupanjem in tudi seveda s precejšnjo mero poguma, kajti smatramo, da v tem trenutku moramo in smo dolžni ključnih in kritičnih premislekov in tudi ključnih in pomembnih sprememb, vkolikor želimo, da se čez 5 let ne bomo pogovarjali še o istih težavah, ki slovensko kmetijstvo pestijo danes. Zato si želimo podpirati in pričakujemo dobre, kreativne, podjetniško in razvojno naravnane zgodbe, sodelovanje vseh deležnikov, za katere si seveda želimo, da jih vodijo tiste vrednote, ki smo si jih tudi sami zastavili, to je želje po dialogu, zaupanja med nami in pa seveda dovoljšne mere poguma, da spremenimo tudi tiste stvari, ki so že nekako ukoreninjene v nas, bojo pa seveda prispevale k ključnemu odmiku od zdajšnjega stanja in k možnosti za nadaljni napredek. Jaz verjamem, da ste zaznali našo željo po sodelovanju, da skupaj z nami sokreirate v tem pomembnem obdobju in da v letošnjem in drugem letu zmoremo tiste ključne, včasih tudi kritične premisleke in odločitve z dovoljšno mero poguma, da bomo leta 2021 lahko s pripravljenimi dokumenti in tudi razporeditvijo finančnih resursov vsi skupaj zadovoljni, še bolj zadovoljni pa leta 2027, ko bomo lahko ugotovili, katere cilje in v kakšni meri smo dosegli. Jaz bi zdaj prosila, če se mi sam spremeni in bom tako šla še na predstavitev predlogov za spremembo zemljiške politike, da bomo potem v nadaljevanju lahko odprli diskusijo na obe zadevi. Torej, kot rečeno, smo sporedno z resolucijo seveda že razmišljali o tem, katere ključne zakonodajne, se pravi podlage, moramo spreminjati, da bi lahko tudi čim bolj učinkovito dosegali tisto, kar smo si v resoluciji zadali in prav gotovo je aktivna zemljiška politika eden od tistih pomembnih segmentov, ki lahko ključno pripomorejo k kar nekaj dejavnikom oziroma zastavljenim ciljem. In če so usmeritve iz naše nove resolucije usmerjene v generacijsko
prenovo in povečanje interesa za kmetovanje med mladimi, usmerjene v potrebo po stabilizaciji in zagotovitvi ustrezne ravni prihodka, kar seveda je povečano tudi z strukturnimi spremembami v velikostih naših kmetijskih gospodarstev in seveda povezano z proizvodnjo kakovostne in varne hrane, seveda zahteva to tudi premisleke o bolj aktivni in učinkoviti kmetijski zemljiški politiki. Spremenjamo v bistvu dva obstoječa oziroma tri obstoječe zakone in pripravili smo en nov zakonodajni predlog in s tem novim bom jaz kar pričela. In sicer pripravili smo predlog za sprejem zakona o zagotavljanju zemljišč za namene izvajanja raziskovalnih in izobraževalnih procesov z področja kmetijstva in gozdarstva. Tako zakon določa pravico javnih raziskovalnih in izobraževalnih zavodov, ki izvajajo veljavne in priznane izobraževalne programe po brezplačnem upravljanju zemljišč, seveda v tisti količini oziroma v tistih površinah, ki so za to potrebne, kar bo skupaj določeno v načrtu, ki ga bosta pripravila Ministrstvo za šolstvo in pa ob strinjanju seveda Ministrstva za kmetijstvo. V nadaljevanju pa potem, kot rečeno, predlog sprememb treh zakonov, to je zakona o kmetijskih zemljiščih, zakona o skladu kmetijskih zemljišč in gozdov Republike Slovenije in pa zakona o dedovanju kmetijskih posestev. Jaz bom na kratko predstavila tiste pomembnejše spremembe. Vse spremembe so prav tako javni obravnavi, objavljene na spletnih straneh in pa portalu e-demokracija, tako da za kakšne manjše spremembe jaz danes ne bi mogoče omenjala, pa vendar jih pozorno preberite v dokumentih, da ne bi današnje razprave razvlekla na predolgi čas. Torej, prve bi predstavila spremembe zakona o kmetijskih zemljiščih. Kot že rečeno, kaj nas je vodilo pri spremembah, poleg resolucije, katere cilje želimo spremembami zakonodaje zasledovati, prav gotovo tudi ugotovitev, da v tem trenutku, predvsem govorim o zakonu, ki bo predstavljen naslednji, zakon o skladu kmetijskih zemljišč, nimamo vzvodov in možnosti, da bi zelo aktivno upravljali z zemljišči v lasti Republike Slovenije, da so trenutni pogoji zakonsko določeni precej togi. Predvsem nas je vodilo tudi to, da se v čim večji meri želimo izogniti različnim špekulativnim nakupom slovenskih kmetijskih zemljišč in tudi čim bolj preprečiti, da se razprodaja strateško pomembne zemljišča, predvsem na kakšnih obmejnih pasovih, v meri pač, do katere je to možno zaščititi, glede na to, da se vendar nahajamo znotraj Evropske unije in da popolnoma preprečiti seveda teh nakupov ne moremo. Torej, želeli smo deregulirati nakupe, torej omogočiti nakupe brez odobritve pravnih poslov za kmetijska zemljišča na lokalnem nivoju, v primerih, kadar imata prodajalec in kupec sedeč v isti ali sosednji občini ob izpolnitvi enega od treh pogojev. Da je nosilec kmetije, da je, se pravi kupec nosilec kmetije ali namestnik nosilca kmetije, obvezno pokojninsko, invalidsko in zdravstveno zavarovan iz naslova upravljanja kmetijske dejavnosti ali je mladi kmet, neodvisno od pridobivanja sredstev iz programa razvoja podeželja ali ima upravljanje najmanj 6 in največ 80 hektarjev primerljivih kmetijskih površin. Se pravi, v tem primeru bi lahko posel stekel glede na dogovor in ne bi bila nujna objava na oglasni deski. Seveda je to naletelo na različne odzive, pobuda je bila, da vendar to dereguliramo in sprostimo. V javni razpravi pa ugotavljamo, da vendar to buri duhove in da mogoče lahko zaradi različnih konfliktov znotraj istega območja pripelje tudi do tega, da bi prihajalo do raznih
špekulacij. Torej, ta zadeva je še v javni obravnavi in glede na odzive, ki jih bomo dobili, bomo seveda potem sprejeli odločitev, ali vendar to umestiti ali ne. Potem urejamo vrstni red, spreminjamo pri prednostnih upravičencih, vkolikor se promet ne upravi po deregulirani možnosti na lokalnem nivoju, in sicer predlagamo sledeč vrstni red. Na prvo mesto postavimo seveda solastnika in v vseh primerih podarjam prednostnega reda, govorim o izenačenih pravicah fizične in pravne osebe. Na drugo mesto nosilca kmetijskega gospodarstva, ki je mejaš oziroma zakupnik zemljišč, ki so predmet... Kaj? Ok, državni sekretar ima še eno spremembo, jo bo na koncu povedal. A ne, to je že sprememba. Ok, ja, res, to je že sprememba. Mi smo na drugo mesto prvotno postavili sklad kmetijskih zemljišč, ampak hitro po začetku javne razprave smo se posuli s pepelom in vendar mejaša dvignili na drugo mesto. Hvala, državni. Na tretje mesto postavljamo sklad kmetijskih zemljišč in gozdov Republike Slovenije, in če vas tu zdaj mičkano jezi, zakaj je sklad, predvsem zaradi strateškega interesa po možnosti, da kupi tista zemljišča, ki so predmet različnih špekulacij in tudi, bom potihem povedala, obmejnih pasov, ker imamo resnično probleme. V nadaljevanju seveda temu morate prisluhniti tudi spremembam na področju upravljanja z zemljišči v lasti Republike Slovenije, kajti tudi pomembno spreminjamo, komu bo potem sklad lahko prednostno ta zemljišča dodeljeval. Na četrto mesto mladega kmeta, seveda v duhu želje po generacijski prenovi in možnosti dostopa mladim do zemljišč, na peto mesto lokalnega kmeta, nosilca kmetijskega gospodarstva, fizično ali pravno osebo, ki ima v upravljanju od 6 do 80 hektarjev primerljivih kmetijskih površin, ali je nosilec ali namestnik nosilca te kmetije obvezno pokojninsko, invalidsko in zdravstveno zavarovan kot kmet. Na šesto mesto lokalnega kmeta ali kmetijsko gospodarstvo in na sedmo mesto druga kmetijska gospodarstva. Naslednja sprememba, ki jo predlagamo, je izenačitev kmetij in pravnih oseb oziroma kmetijskih gospodarstev, kar sem že povedala pri prednostnem redu. In vkolikor je kupec samostojni podjetnik, posameznik ali pravna oseba, seveda mora izpolnjevati pogoje za kmetijsko organizacijo, kar pomeni, da mora več kot 50% prihodkov dobiti iz naslova kmetijske dejavnosti. Potem zakon o kmetijskih zemljiščih predvidi spremembe, in sicer odškodnine zaradi spremembe namembnosti kmetijskih zemljišč, predvidimo 100% povišanje teh nadomestil, ki so resnično zelo nizke in tudi ob 100% povišanju niso, po moje prav, zelo visoke, ampak vendar dajejo signal, da bomo tudi na tem področju zadeve nekoliko zaostrili, da bi seveda prihajalo do čim manj želje po spremembi kmetijskih zemljišč v zazidljiva. In tudi znižujemo boniteto, se pravi, pod to plačilo bojo zapadla vsa zemljišča z boniteto nad 35 točk. Naslednja sprememba je zagotovitev nadomestnih zemljišč zaradi infrastrukturnih in večjih energetskih objektov, kjer zagotovitev nadomestnih zemljišč po principu menjave oziroma prednostni red pri nakupu oziroma zakupu zemljišč v lasti Republike Slovenije, kjer omogočamo potem, se pravi, tistemu, ki mu je bila mogoče ta kmetijska površina odvzeta, prednostni dostop do zakupa kmetijskih zemljišč v lasti Republike Slovenije. Potem so določene spremembe predvidene pri evidenci o sklenjenih pravnih poslih, predvsem gre za olajšave in pa administrativno razbremenitev, se pravi, vodenju evidenc pravnih poslih na upravnih enotah pri prometu s kmetijskimi zemljišči in pa črtanje omejitve pri prometu z zaščitenimi kmetijami, kjer se predlaga ukinitev statusa zaščitenih kmetij razen v postopkih dedovanja, torej v postopkih med živimi, ko gre za postopke prodaje ali zastavljanja za namene različnih posojil, ne bo potrebno zastaviti ali prodati celotne zaščitene kmetije, ampak se bo lahko izvzel le del. Še naslednje pomembne spremembe pri
zakupu kmetijskih zemljišč se predlaga deregulacija zakupa kmetijskih zemljišč v zasebni lasti, torej gre za, za možnost brez objave na oglasni deski. Še vedno pa se omogoča prostovoljen vpis zakupa v zemljiško knjigo. Zakup zemljišč v lasti Republike Slovenije pa ostaja reguliran tudi za prihodnje, o tem pa več seveda v prihodnjem predstavitvi zakona o skladu kmetijskih zemljišč. Predvidimo določene poenostavitve pri agrarnih operacijah, poenostavljeno vročanje pravnih pisanj z navadno vročitvijo, razdružitev solastnine v postopkih komasacije, jasno opredelitev medsebojne menjave kmetijskih in gozdnih zemljišč in obratno in poenostavitev ureditve glede določitve oboda pri namakalnih sistemih, predvsem tiste stvari, ki so bile zaznane kot problematične na terenu pri obstoječem zakonodaji. In sedaj prehajam na zakon sprememb, predloge spremembe zakona o skladu kmetijskih zemljišč in gozdov Republike Slovenije. Kot že rečeno, si želimo bolj aktivne vloge sklada kmetijskih zemljišč. Želimo si, da do teh kmetijskih zemljišč prednostno dostopajo mladi v duhu seveda želje po generacijski prenovi slovenskega kmetijstva. Želimo si, da se strukturno povečujejo kmetijske gospodarstva, ki so že danes srednje velika in morda potrebujejo zgolj še nekaj dodatnih hektarjev, da bi tudi večjo konkurenčnost dosegale na, kmetijskih trgih in predvsem si želimo možnosti, da dodeljuje sklad ta zemljišča v deficitarne panoge, se pravi tiste, ki želimo v prihodnje okrepiti, predvsem seveda govorim zelenjavo, nadarstvo, prašičereje, še kakšnih v tradicionalne panoge, ki potrebujejo, se pravi, večje kmetijske površine in kot že rečeno, večje možnosti upravljanja sklada nad državnimi zemljišči. Mogoče zgolj nekaj številk, govorimo o približno 50 tisoč hektarjih kmetijskih zemljišč v lasti Republike Slovenije, od skupno približno 500 tisoč hektarjev kmetijskih zemljišč v Republiki Sloveniji. Torej govorimo o zgolj 10%, nad katerimi pa menimo, da Republika Slovenija vendar mora imeti dobro možnost upravljanja in upravljanja v tisti smeri, ki si jo je strateško zadala. Iz tega seveda sledijo tudi naše predlogi sprememb in prvi takšen predlog je nov prednostni vrstni red upravičencev pri zakupu kmetijskih zemljišč. Na prvo mesto, seveda v duhu danes že velikokrat povedanega, postavljamo mladega kmeta, neodvisno od tega, ali je dobil sredstva iz naslova programa PRP ali gre zgolj za mladega prevzemnika. Na drugo mesto nosilca kmetijskega gospodarstva, ki ima v upravljanju najmanj 6 in največ 80 hektarjev primerljivih kmetijskih površin, ali je nosilec ali je namestnik nosilca kmetije, obvezno pokojninsko, invalidsko in tako naprej zavarovan kot kmet. Na tretje mesto lokalno kmetijsko gospodarstvo in na četrto mesto druga kmetijska gospodarstva, tako fizične kot pravne osebe. Ob enakih pogojih med upravičenci uvrščamo na uvrščenimi na isto mesto, ima prednost pri zakupu upravičenec, katerega zemljišče, ki ga ima v lasti, seveda meji na zemljišče, ki se daje v zakup. Postopek oddaje v zakup seveda vodi sklad kmetijskih zemljišč kot upravni postopek in ponudbo se objavi na spletni strani sklada ter odloči z izdano odločbo. Predvidimo tudi maksimum zakupa zemljišč v lasti Republike Slovenije in sicer določimo maksimalni zakup zemljišč Republike v lasti Republike Slovenije na 100 hektarjev na eno kmetijsko gospodarstvo in tukaj podarjam, seveda od današnjega dne naprej. Vsi, ki imajo v lasti več kot 100 hektarjev kmetijskih zemljišč, ne zapadajo pod to, da jim
te, se pravi, pravice v danem trenutku zmanjšamo. Dokler seveda ne pridejo pod vrednost 100. In ob dejstvo, da imamo kmetijskih zemljišč v lasti Republike Slovenije izjemno malo, je tudi zelo mala verjetnost, da bi veliko gospodarstev od današnjega dne lahko prestopilo 100 hektarjev. Doba zakupa in podaljševanje zakupnih razmerij. Čas zakupa ne sme biti krajši kot 10 let. V primeru trajnih nasadov pa se seveda ta čas podaljša za dobo amortizacije. Zakupna pogodba se podaljša za prvotno dogovorjeno dobo, razen v naslednjih primerih. Če zakupnik pisno izrazi voljo o nepodaljšanju pogodbe, če pride do spremembe najmanj 50-odstotnega lastniškega deleža v pravni osebi, ki je zakupnik, in v obsegu 5% po prvem izteku pogodbe, 7% v drugem desetletnem obdobju in 10% v tretjem desetletnem obdobju, se zmanjša pravica do zakupa kmetijskih zemljišč, če so predmet zakupa kmetijska zemljišča v lasti Republike Slovenije v skupnem obsegu več kot 100 hektarjev. In v zadnjem primeru, vkolikor zakupnik ne izpolnjuje zavest iz načrta razvoja kmetijskega gospodarstva. Kaj pomeni načrt razvoja kmetijskega gospodarstva? Pri vsakem naslednjem zakupu bo moral zakupnik skladu predložiti načrt razvoja kmetijskega gospodarstva. To bo seveda izjemno enostaven načrt na predpisanem obrazcu, na katerem pa bo vendar potrebno pokazati, da bo zakupnik v obdobju zakupa kmetijsko gospodarstvo povečevalo kmetijsko pridelavo oziroma ustvarilo tržne viške kmetijske pridelave, da bi se seveda izognili v čim večji meri različnim špekulativnim zakupom in da bi tudi zagotovili, kot smo rekli, aktivno upravljanje v duhu zasledovanja seveda strateškega načrta in načrtov, ki jih bomo predvideli za posamezne deficitarne panoge. Jaz vendar tukaj za zaključek želim zgolj še eno pojasnilo. Glede tistega zmanjševanja do pravice zakupa, kajti verjamem, da bojo predvsem številke tiste, ki vas zanimajo. In bom povedala zgolj nekaj osnovnih predpostavk, ki so pripeljale do končnega izračuna. Bom izjemno enostavna, ne bom podajala vseh kalkulacij, ker jih je različno, resnično zelo veliko. O predpostavki, da se zemljišče ob prvem podaljšanju pogodbe zmanjša za 5%, ob naslednjem 7 in ob 30-letnem 10 za zemljišča nad 100 hektarjev in takrat, ko je površina zemljišča večja od 20 hektarjev. Torej, ob tej predpostavki in ob predpostavke določenih ekonomskih podlag, ki smo jih upoštevali v kalkulacijah in upoštevali smo subvencije na hektar, izračunane kot poprečno vrednost prejetih subvencij med leti 2015 in 2018 za določeno kmetijsko gospodarstvo in vsebuje le prejete subvencije na račun neposrednih plačil OMD in KOPOP. Upoštevana je najemnina, se pravi v evrih na hektar in kot tipični poljščini smo v izračun vzeli koruzo in pšenico zgolj za primerjavo. Pripravljamo tudi izračune za vse druge pridelke, ampak to bo toliko zgolj zamičkano številčnega občutka, kaj se zgodi, če sledimo predlaganim spremembam. Upoštevamo seveda tudi vinograde, ceno pridelave grozda, število trsov in donos, pač po nekih poprečnih podatkih, ki smo jih vzeli bodi si statističnega rada, bodi si iz Kmetijskega inštituta Slovenije. Izračuni pa so seveda narejeni za obdobje prvih 30 let, dokler se pravi ta tretji del 10% ne zapade pod zmanjšanje. Skupna površina vseh zemljišč, ki izpolnjujejo pogoje, pod katerimi bi zmanjševali zakup, je približno 20.549 hektarjev
In po 30 letih se bi iz tega naslova tako pravnim kot fizičnim osebam skupna površina sproščenih zemljišč znašala 4154 hektarjev. Torej, še vedno govorimo o sorazmerno majhnih zemljiščih pridobljenih, vendar pa pomembnim zato, da jih lahko prednostno usmerjamo v področja, ki sem jih že večkrat naštela. Poprečna višina prejetih subvencij za obdelavo zemlje je 668 evrov na hektar za podjetja in 355 evrov na hektar za fizične osebe in poprečen strošek zakupa zemljišč, ki smo ga pri tem upoštevali, 148 evrov na hektar. Kakšne so ključne ugotovitve? Poprečijo se pri tistih kmetijskih gospodarstvih, ki izpolnjujejo vse pogoje po 30 letih, obseg kmetijskih zemljišč zniža za približno 20,5%. Ob upoštevanju zgornjih predpostavk v 30 letih je to za kmetijsko gospodarstvo ekonomski učinek, podarjam še enkrat, izračunan za primer koruze, sledeč. Za 12% se zniža njegov kosmati donos, ob predpostavki, da upoštevamo 0% diskontno stopnjo. Ob predpostavki, da upoštevamo 5% diskontno stopnjo, je nižji za 9,4%. Izračuni veljajo za primer koruze in pšenice. Jaz mislim, da tukaj, seveda sraven tega, da smo predvideli oziroma izračunali, kakšne površine zemljišč dobimo na razpolago, tudi izračunali, koliko je zmanjšan ekonomski donos, vendar moramo upoštevati, da bomo imeli možnost ta zemljišča prednostno dajati v tiste usmeritve, ki so za nadaljni razvoj slovenskega kmetijstva izjemnega pomena in da pri tem seveda moramo upoštevati tudi vse druge, se pravi, okoliščine kot zgolj ekonomski čisti učinek. Ob dejstvo, kot sem že danes večkrat povedala, da slovensko kmetijstvo potrebuje generacijsko prenovo, da moramo strukturno povečati velikost naših kmetijskih gospodarstev, jaz vendar mislim, da ta premislek je nujen, da je sorazmerno majhen, seveda ne želimo prizadeti, poškodovati pomembno pravnobenega subjekta, želimo se konstruktivne razprave, iskanja skupnih stališč in skupnih končnih ugotovitev, ki bojo peljale v smeri, za katero mislim, da vsi dobro in pomembno razumemo. Predvsem pa želim poudariti še eno dejstvo, ki sem ga poudarjala tudi na vseh zadnjih razpravah in teh je bilo resnično veliko terenskih. Mi seveda vsake od teh razprav ne objavimo in tudi ne govorimo, ampak jaz sem prepričana, da jih je bilo v dvomestni številki blizu 40 do 50 tovrstnih razprav s posameznimi deležniki seveda. Ob dejstvo, da se ukvarjamo z spremembo kmetijske zemljiške politike in z nekaterimi manjšimi posegi, ki so še vedno v javni obravnavi in obstaja želja po dogovoru in kompromisu, ne smemo pozabiti na dejstvo, da istočasno kreiramo skupno kmetijsko politiko, ki bo vredna približno 1,4 milijarde evra. In skozi pogoje, ki jih bomo načrtovali in tiste ukrepe, ki jih bomo predvideli, seveda lahko pomembno zmanjšujemo ali pa vplivamo tudi na tiste segmente, ki mogoče na prvi trenutek zdaj izgledajo, da bojo velika ekonomska škoda za katerikoli od segmentov. Torej, kmetijsko politiko, skupno kmetijsko politiko in ukrepe prihodnje skupne kmetijske politike moramo in želimo v dialogu z vami naravnati v smeri, da bo seveda slovensko kmetijstvo v obeh strukturah, manjših kmetijskih gospodarstvih in v večjih sistemih naravnano smeri, da bo vsak upravljal svojo vlogo, svojo funkcijo in da bomo seveda krepili konkurenčnost,
obstoj in pomemben prispevek prehranske varnosti obeh segmentov. Jaz vas resnično pozivam k sodelovanju, to ni ne moja in ne naša skupna kmetijska politika, pri tem mislim seveda na zaposlene na ministrstvo, to je vaša kmetijska politika, to je vaša zakonodaja in resnično razumem, verjamem v možnost konstruktivnega dialoga, v možnost dovolj razuma in dovolj poguma, da naredimo tudi nekatere ključne spremembe v dobro vseh nas in v dobro slovenskega kmetijstva. Hvala. Hvala lepa ministrici za izčrpno predstavitev, tako resolucije kot pa zakonodaja, istočnic ogromno, tudi verjetno pripomb. In bi kar zaprosil naprej, ko odpiramo razpravo, dajte mi malo sporočiti, napišite na papirček ali pa roka dvignite, da bom vedel, kdo se javi k razpravi. Najprej je pa na vrsti stališče Kmetijsko-gozdarske zbornice, kjer se je ta tematika že obravnavala na območnih enotah, na upravnem odboru. Pojutrišnjem pa bo še najvišji organ zbornice Svet tudi obravnaval to temo, se pravi resolucije in pa zakonodaje, in dal pač dokončne pripombe iz stališča. Za danes pa stališče upravnega odbora predstavlja gospod Branko Ravnik, direktor Kmetijsko-gozdarske zbornice. Beseda je vaša. Hvala lepa. En lep pozdrav vsem skupaj. Kot rečeno, smo v okviru zbornice opravili široko razpravo in se v tem priliki tudi zahvalim ministrstvu, predvsem državnemu sekretarju za aktivno udeležbo na vseh teh razpravah, predvsem na območnih enotah, tudi strokovni odbori in pa mi smo poslali gradivo na 700 naslov samovoljenih in pa seveda na enako število tudi zaposlenih v sistemu in na ta način zbirali pripombe. Razprava je bila zanimiva. Razprava je pokazala veliko kritičnih misli in pa pripomb na predloge, ki so bili dani. V razpravi so bile seveda tudi pohvale, da ne bo nerazumljeno oziroma narobe razumljeno. V bistvu pa je razprava pokazala oziroma je v največji meri odraz stanja v kmetijstvu, ki je v nezavidljivem položaju. Ekonomski položaj je tako slab, da so ljudje na nek način v nekem brezizhodnem položaju, na ta način seveda tudi, ko pridejo taki pomembni dokumenti v razpravo, tudi razpravljajo na tak način, na način, ki je odraz nekega stanja. Zato smo bili seveda na zbornici, ali pa smo še vedno v kar težkem položaju, iz te množice različnih mnenj, različnih stališč, različnih pogledov pripraviti kot resna inštitucija, potem neke predloge, ki bodo v nadaljevanju upoštevan, ker samo to je smisel, zakaj bi sicer razpravljal in nekaj predlagal, če nekaj ne bi bilo v nadaljevanju upoštevan. Zato morajo biti seveda ti predlogi strokovni, utemeljeni in seveda lahko pričakujemo, da bodo v nadaljni razpravi oziroma na usklajevalnih sestankih in pa v obravnavi v državnem zboru potem tudi sprejeti oziroma mogoče že pred tem. In če grem na posamezne vsebine, najprej, kar se tiče strategije, je rekel tako, na prvo žogo je bil odziv v teh razpravah, dokument je pomemben, da ga v tem trenutku sprejemamo. Je pomembno, da je ministrstvo dalo na mizo pred razpravami o strategiji, ko se bo delala skupna kmetijska politika, ko bo ta vlada resno zagrizla potem tudi v regulatorne mehanizme, zakonodajne dokumente na različnih področjih. Če zdaj vidimo samo primer zona, na kakšen način je prišel v obravnavo, bi mi rabili strategijo že prej, no se jo imamo, ampak zon jo ni upošteval, kakorkoli. Pozdravljeno je bilo tudi, da je dokument jasen, berljiv, enostaven. Predvsem pa pozdravljeno to, da gre za neko uravnoteženo vsebino, ki celovito zajema vsa področja, ki se tičejo kmetijstva, hrane in pa podeželja širše. In pa, da obravnava vse ključne izzive, s katerimi se sooča danes kmetijstvo in podeželje. Pravzaprav, če natančno prebereš dokument, nič ni izpuščeno in vse, kar je pomembno nasloviti na tem področju, dokument naslavlja bolj ali manj
pomembno. Sej, na drugi strani je bil to tudi očitek, ampak o tem v nadaljevanju. Tudi specifični cilji zajemajo vso vsebino, ki jo je potrebno nasloviti in ustrezno v sam dokument vključujejo tudi specifične cilje na EU ravni in predstavlja dobre izhodišče za izvedbene in strateške dokumente v nadaljevanju. Vendar je na drugi strani bilo jasno tudi rečeno, da še tako dober dokument je možno izboljšati in zato je kar nekaj opozoril s tem v zvezi, na katerih področjih bi kazalo stvari izboljšati. Predvsem bi morala oziroma se je pričakovala, da bo resolucija bolj natančno opredelila izvedbene mehanizme. Se pravi, je vse v nekak en spisek želja, enih napotil, vendar premalo konkretno in pravzaprav iz same resolucije se ne da razbrati, kaj pravzaprav bo tisto, kar bo država v nadaljevanju potem jasno naslavljala. In da manjka nekaj, kar bo resolucijo postavilo v eno pozicijo, da jo bo možno ocenjevati, ali je ustrezno se izvaja ali ne. Se pravi, manjkajo določeni merljivi cilji, manjkajo določeni mehanizmi za spremljanje učinkov in pa seveda predvsem tudi to bi očitek, da je resolucija političen dokument, nič jo ne zavezuje, da se izvaja in kot tak ima malce šibko težo v nadaljevanju in seveda zdaj kaj narediti v tem primeru, seveda je potrebno že v resoluciji mal bolj natančno opredeliti zaveze tistih, ki bodo resolucijo izvajali, da jo bodo upoštevali potem, ko bodo se pripravljali regulatorni mehanizmi oziroma, ko se je pripravljala politika. Jasno je bilo, da kmetijci gledamo na vsebino naše strategije, predvsem z svojega vidika in tako kot je ministrica rekla, gre za dokument, ki komunicira z javnostjo, mi bi si želeli dokument, ki bi več komuniciral s kmetijstvom in bi mu dal večjo težo, večji poudarek, ampak razumemo to logiko, ki je bila tudi poudarjena, ampak na nek način bi mogoče par stvari pa vendarle malo bolj poudarili, tudi kar se tiče večje vloge in teže kmetijstva pri resoluciji. In pa natančne bi moral, kot že rečeno, biti ta odgovornost za izvajanje resolucije. Je pa nekaj, kar je bilo razvidno iz razprave in tudi to, kar sem na začetku omenil. Ekonomski položaj, ta trenutek je tako šibek, tako ključen, da je to vsebina, ki jo je treba prvenstveno v prvi vrsti in z vsemi topovi napast in nasloviti ta segment in zato seveda predlagamo določene izboljšave in pa določene rešitve, ki bi dale večjo zavezo potem pri izvajanju te resolucije. Se pravi, na eni strani, glede na to, da se veliko govori o samooskrbi, ampak zdaj treba pa se najprej dogovoriti, kaj pomeni ta beseda samooskrba, kako jo vidimo. Samooskrba sama po sebi, se pravi, velika količina proizvodne hrane nima nikakršnega smisla, če jo nimaš komu prodati. In zato je seveda samooskrba predvsem vidna mišljena z tega vidika. Treba je izvesti vse mehanizme, ki bodo pospešili porabo lokalne hrane, ki bo generirala potem večjo proizvodno in seveda s tem tudi večjo samooskrbo. Se pravi, drugo logiko in na drugi strani treba je ohranjati naravne vire, da bo možno sploh proizvodno izvajati. In to sta dva ključna cilja, ki jih je treba potem tudi prednostno nasloviti, zato predlagamo v nadaljevanju tudi neko prednostno opredeljevanje posameznih ciljev. Potem je seveda zelo pomembno, je, da se jasno pove, da ni samo skupna kmetijska politika tista, ki naslavlja cilje te strategije oziroma resolucije, ampak morajo vse politike delovati v smeri in pa vsebini tega, kar je zapisano tu notri, in pa nekoliko bolj jasno zavezo, kako je z upravljanje s tveganji. Zdaj v resoluciji piše, morda bomo vzpostavili sklad, ampak mislim, da je trenutek, ko moramo jasno reči, mi v tej državi rabimo vzajemni oziroma nek sklad, ki bo omogočal hitrejše odzivanje v primeru naravnih katastrof. Potem je tudi jasnejšo opredelitev v zvezi z odgovornostjo pri upravljanju divjadi in zveri. Pa ne bom tu šel v detajle, ker bo pač tudi kje druge prilika še za to. In pa bolj jasen odgovor na nekatera pomembna vprašanja, ki so gredo predvsem o tem,
kaj pravzaprav je treba narediti, da bodo mladi na dolgi rok se šli še to dejavnost oziroma, da naslednje generacije ne bodo obupale potem, ko ne bo več, rekel, to način življenja, ampak bo to način opravljanja dejavnosti oziroma posla. Zato predlagamo tudi novo poglavje v resoluciji in v tem poglavju predlagamo, da se prioritizira posamezne specifične cilje, da se napiše od teh vseh silnih, ne vem, 30 ciljev, pa so prioriteta 1, 2, 3, 4, 5 in se jih napiše. Zdaj, a so to pravi ali niso pravi, to je stvar, ki jo je treba še prediskutirati. Mi smo dali zdaj predlog za razpravo na svet, rečemo te 4 oziroma teh 5. Potem predlagamo, da se opredeli vendarle v strategiji tudi posamezne merljive cilje, in sicer, da se spremlja aktualna vrednost in pa ciljna vrednost deleža kmetijstva v dodani vrednosti, faktorski dohodek v kmetijstvu, bruto dodano vrednost na zaposlenega v kmetijstvu, delež subvencij v faktorskem dohodku, obseg kmetijskih zemljišč v porabi, delež gospodarjev v starosti 25 do 40, število gospodarstva z dopolnilnimi dejavnosti in stopnja samooskrbe v ključnih panogah. Mislim, da bi bilo pomembno, da imamo neke številke, na katere potem po petih letih lahko ugotavljamo, ali smo v nekem obdobju, rečemo 25 do 27 ali pa 24 do 27, ker ne moramo samo enega leta vzeti, ampak moramo povprečje zaradi seveda nihanj, bliže, ali smo bili uspešni, ali smo pri določenih panogah šli samo skrbo dol, ali smo šli gor, kakšen je faktorski dohodek, ali se je povečal zaradi vseh silnih aktivnosti, ki gredo v smeri krepitve agroživilskih verik, na primer. In seveda odgovorno za izvajanje. Vlada mora, potem ko bo, mora biti zapisano v tej resoluciji, da vlada mora zagotoviti vsaj enak obseg sredstev za izvajanje kmetijske politike v naslednjem programskem obdobju, kot je sedanja višina sredstev. In vlada mora zagotoviti v naslednjem programskem obdobju dodatna sredstva za financiranje upravljanja s tveganji. Mi moramo več zavarovati kmetijske pridelave, mi moramo imeti sklad za upravljanje s tveganji. In tega brez denarja ni možno. Jasno, da je potrebno tudi sofinanciranje strani uporabnikov, ampak mi ne bomo tega ob tem ekonomskem položaju zmogli samo uporabniki, ampak seveda rabimo pomoč države in tu brez tega ne bomo naredili enega resnega premika naprej in to mora biti v resoluciji zapisano. Tudi kakšna je vloga ministrstva za kmetijstvo, ki mora glede na te prioritete seveda potem politiko temu naravnati, vloga nevladnih organizacij, zastopstvenih organizacij v kmetijstvu, izjemno pomembna. Mi imamo lahko eno kmetijsko organizacijo z 20 stališči, imamo lahko 5 kmetijskih organizacij s 50 stališči, mi moramo tudi znotraj kmetijskih organizacij poenotiti svoje cilje, usmeritve in na nek način dati jasen signal tudi politiki, kaj pričakujemo in biti v tem primeru seveda tudi usklajeni in usklajeno delovati potem, ko gre za potrebe izvajanja politike. In pa zadružni sistem, ki se mora bistveno okrepiti pri svoji vlogi in mora bistveno okrepiti svojo vlogo pri zastopanju interesov kmetov, tudi potem v agroživilski verigi in seveda vseh deležnikov, da ne govorim o MOP-u, da ne govorim ministrstvu za finance, ki mora logiko obdavčitve kmetijstva spremeniti in to mora biti na nek način zapisano tudi v strategiji, zato da bo jasno. Zdaj, če grem na drugi del, to se pravi na zemljiški del, torej, tudi tu je bila razprava zanimiva, tako rečem, pestra in odvisno od tega, ki se je odvijala, tudi malce različna. Zdaj, upravni odbor se je kar poenotil glede posameznih vsebin. Bomo videli, kaj bo jutri na svetu, zato danes ne bom še predstavljal končnega stališča, ampak to, kar je pa upravni odbor sprejel, je pa mislim, da že precej blizu tega, kar bo na koncu tudi stališče kmetijsko-gozdarske zbornice. In jasno je, da se, mislim, bilo je v razpravah zelo jasno povedan, da je
končno res pravi čas, da se zagrize v to kislo jabolko oziroma da se odpre to vprašanje. Desetletja se nismo pogovarjali resno o tem, mislim, veliko smo se pogovarjali, da je potrebno nekaj narediti, nikoli pa ni bilo rekel, resnega zakonodajnega predloga, ki bi šel v tej smeri, da se odpre promet, da se začne rekel, o drugačni ureditvi prometa v zakonu o kmetijskih zemljiščih govoriti in da se odpre tudi sklad v tem delu in ureja vprašanje zakupa kmetijskih zemljišč. In zato seveda pozdravljamo to, da je prišlo do sploh tega predloga in da so se odprla ključna vprašanja v zvezi s tem. In zdaj mi smo sprejeli stališče in iz tega stališča je razvidno, da se podpira večina rešitev, ki so predlagane in to kar v celoti. Se pravi, ko gre za status kmeta, ko gre za zaščiteno kmetijo, ko gre za zakup brez oglasne deske med fizičnimi osebami, ko gre za poenostavitev postopkov pri zemljiških operacijah, ko gre za postopek zakupa pri skladu, ko gre za zakupno dobo, načrt razvoja, določitev maksimuma, prepoved uporabe. Se pravi, to so stvari, kjer smo dali kljukico zraven in nima težav. Imamo pa nekaj predlogov, kako drugače urediti posamezne vsebine. In mi zdaj, ko gre za vprašanje odškodnine, to je bilo zanimivo, ne? Dejansko je splošno, se pozdravlja ta rešitev, kjer se odškodnine dvigajo. Je bilo pa postavljeno, zakaj za vraga bi pa eno cesta bila manjša odškodnina, kot pa če nekdo gradi hišo. In je pač naše stališče oziroma predlog, da se izenači razen med 35 in 50, kjer naj bi bil potem ta odškodnina za infrastrukturne objekte 1 evro, za druge objekte 4 evre in se usmerja infrastrukturne objekte potem na zemljišča slabše kakovosti, sicer, ko gre pa za zemljišča boljše kakovosti, naj se pa plača enako kot vsak v tej državi. V tem kot drugo je veliko debate bilo okrog odobritve pravnega posla oziroma, če tako rečemo, ukinitve oglasne deske v določenih pogojih. Mnenja sila različna, na koncu je odbor za zemljiško politiko in tudi upravni odbor, moram reči, da nesoglasno je bilo glasovanje o tem, vendarle podprl rešitev, da oglasna deska ostane. Zaradi transparentnosti, zaradi rekel, tega, ker bi samo do več špekulacij še prihajali, bi do več poslov pod mizo prihajali in rekel, neko bojazni bilo v razpravi toliko, da če to zadevo odpremo, da bo na koncu samo še, rekel, da nismo dosegali želenega cilja, ampak da smo zmanjšanje špekulacije, ampak da smo še celo povečali špekulacije. Zato kljub temu, da je nek postopek, da traja in tako naprej, vendarle bilo nekako potem ocenjeno, da je boljš, da ta mehanizem, ki deluje, vendarle ohranimo tudi naprej. Potem seveda ključno vprašanje so pa vrstne rede in pri zakupu in pri nakupu. Zelo hitro smo prišli do tega, da je sklad, tako kot je bilo že tudi ugotovljeno, previsoko, pa ne glede na to, kakšni so osnovni nameni, zakaj je sklad tako visoko, ampak nikakor ne more biti predmejašen, če govorimo o nujnosti za okroževanja in pa malce drugače smo uredili ta red, ko gre za nadomestna zemljišča zaradi izgradnje infrastrukturnih objektov in pa zaradi, rekel, nekih režimov, ki so na kmetijskih zemljiščih in zdaj predlagamo to sistemsko vključitev v vrstni red, se pravi na drugo mesto mejaš, na tretje mesto pa kmet, ki je upravičen do pridobivanja nadomestnih zemljišč, ne samo zaradi izgube zaradi infrastrukture, ampak tudi za vodovarstvenih, naravovarstvenih in drugih režimov, ki pravzaprav omejujejo kmetovanje. In na ta način naredimo sistemski mehanizem, ki ni enkratnega značaja, ali pa seveda je treba potem nadgraditi še s tem, da v enakem obsegu kot zgubljaš in podobno, ampak to so potem že detalji v nadaljevanju in da to velja samo za da velja to samo za kmete, ki je pokojninsko in invalidsko zavarovan, ki je med 3 in 100 hektarov, to je zdaj tudi, rekel, naša inovacija, ni 6 do 80, ampak 3 do 100, in pa mladi, ki je med 18 in 45. Se pravi, tudi tlele imamo malo drugačen predlog, ker bomo pač v nadaljevanju poskušali tudi zargumentirati in živi na območju občine ali sosednje občine. Tako da
rekel, drugače potem naprej je pa zdaj še stvar debate, aj takoj za tem sklad, aj takoj za tem lokalni kmet. Zaenkrat imamo sklad na četrtem mestu, bomo videli, kaj bo na svetu. Zdaj so kot tehta še veliko argumentov za in proti, se pravi, sklad lahko aktivno zemljiško politiko pele, preprečuje špekulacije, na drugi strani imaš pa vendarle kmeta, ki jim je treba posest povečovati in tako naprej. Tako da zaenkrat smo v tem vrstnem redu. Zdaj tudi v primeru zakupa se uporablja potem isti predlog za isti vrstni red. Se pravi, mejaš, potem tisti, ki je upravičen do pridobivanja nadomestnih zemljišč in potem po ostalem vrstnem redu na način, da ne bo prišlo do licitacij. To je za nas ključno. Se pravi, postopek mora biti ali zakonom opredeljen, ali pa naloženo skladu, da mora potem z notranjimi pravili pripeljati postopek do konca. Zdaj pride pač do mejaša, kaj če sta oba mejaše, tudi to varianto treba razdelati in pripeljati tako, da bo že s postopki določeno, kdo je prednostni upravičenc in da ne bo na koncu prišlo do nekega vrste tekmovanja, ki bo povezano z, rekel, tem, koliko ima kdo denarja, ampak bo vezano na neko politiko. Potem je v primeru glede postopnega zmanjševanja zakupa, je pa tu mnenje, da bi lahko bili bolj ambiciozni. 5, 7, 10 je, rekel, tako je že ministrica rekla, da se nič ne pozna, no, tako se ste jo poslušala. Ne. Torej, mislim, da bi se lahko bolj poznalo. Mi smo predlagali to številko više zdaj na upravnem odboru, se je govorilo 30, ampak bomo videli potem zdaj tudi na svetu in kasneje v sami razpravi. Strinjamo se, ne, da zdaj ne moramo, rekel, da gre za zelo pomembno vprašanje, ampak sej v resnici nočemo nekoga uničiti, stvari, mislim, da je prav, da v nekem trenutku, da so se odprle, ta družba se je bistveno spremenila, lastniki sedanjih podjetij so bistveno drugačni, kot so bili pred 20 leti in lastniki bodočih gospodarskih družb bodo bistveno drugi, kot so današnji lastniki. In to je treba pač, ko kreiramo neko politiko za nadaljnjih 20 let upoštevati, in seveda narediti stvari tako, da bodo, rekel, vzdržne na kratki rok in pa, rekel, v interesu razvoja države na dolgi rok. Potem imamo pa še nekaj dodatnih predlogov in sicer, če že govorimo o aktivnejši vlogi sklada, pomeni, da bi želeli participirati pri upravljanju sklada in predlagamo seveda tudi, da bi imeli v svetu sklada, oziroma zdaj, če bo kakšen drug organ, pač drug organ, potem tudi predstavnike uporabnikov in pa kot je že bilo, ja. In hvala za dopolnitev, pa vemo, kdaj je šlo ven, ne? Ker ste mislili to dodati. In pa še nekaj predlagamo, oziroma bilo je veliko debate o tem. Cene teh zemljišč, sploh če bo sklad recimo še po rangu šel više gor, bodo začele divjati in že divjajo. In kmetijska zemljišča so danes dober posel in vsak, ki ima denar, zelo rad vlaga, ker je to, rekel, če že samo na subvencije preračuna, bo v 20 letih kupnino dobil ali pa še prej nazaj, če še pa kaj zraven proizvaja ali pa če sploh nič ne proizvaja, ampak da samo v zakup enmu, ki je nor, da je pripravljen dati jurja za zakup, potem mu bo to zelo hitro skapitalizirano. In je treba na nek način, rekel, to norijo okrog dviga cen kmetijskih zemljišč ustaviti. Kakšen bi bil najprimernejši mehanizem, je težko odgovor, da je davčni ta pravi ali ni. Ampak saj poskusiti treba razpravo zapeljati v tej smeri, da se tudi to vprašanje naslovi. Mi zdaj pač ta trenutek vidimo ta davčni mehanizem kot enega možnih. Se pravi, da postaviš normalno ceno, nad to ceno pa visoko stopno obdavčitve razlike v ceni. In pa seveda nekaj še ne smemo pozabiti, to zadnje, kar je napisano davčno oprostitev v primeru davka na dediščine in darila, zdaj je noter napisano, da v prvem dednem kolenu, zabrav, ko gre za status kmeta, ni obdavčeno. Zdaj treba paziti, da ne bi po spremembi zakona prišlo do kakšne obdavčitve v primeru prenosa, medgeneracijskega prenosa. Sam na to pač upozarjamo. Toliko iz naše strani, upam, da nisem bil predolg. In pa, da sem konstruktivno predstavil in da bomo v nadaljni razpravi
rekel, zbližali stališče. Hvala lepa. Hvala lepa tudi za... Hvala lepa tudi za to stališče. Razprava gre naprej, če želi kdo še v imenu inštitucije ali kot posameznik se javiti k razpravi, ali bomo šli domov pa še malo razmislili. Hecam se. Kdo bi želel še naprej? Kater? Dvignite roko. Ja, gospod Zore ima besedo, Damjan, potem pa Majerič, prosim. Damjan, kar pridite tukaj, ker se snema. Tako da bo tudi vaše stališče zapisano in ga bo tudi ministrstvo obravnavalo. Se bo tukaj, ker je magnetogram, bo to potem lažje razvidno. Prosim, gospod Zore. Pozdravljeni, spoštovana ministrica, hvala za to vašo predstavitev, pa bom kar v kratkem se zahvalil. Lepo napisano, še lepše povedano, težko izvedljivo v praksi. Jaz govorim kot kmet in ker smo se že tudi z drugimi kmeti pogovarjali o tej resoluciji, je zaželjeno, da se nekaj naredi v smislu ohranjanja kmetijskih zemljišč, v želji, da mladi ostanejo na kmetijstvu na podeželju in da bojo še naprej pridelovali hrano. Zdaj, vse je pa gre skozi denar. Vidite, mladi odhajajo na boljša delovna mesta, v boljše službe, kjer imajo več prostega časa, boljše delovne pogoje. Kmetijstvo se pa že kar nekaj časa dogaja trend, da cena hrane pada. Stroški se dvigajo, cena hrane pada. In vidimo tudi, subvencijska politika je naravnana tako, da se znižuje. In tukaj so te škarje skozi bolj odpirajo in bo treba ceni hrani dati pravo ceno spet. Tako kot grejo vse plače, vsi stroški gor, bo tudi hrani treba dati pravo ceno. Ker živimo v času, ko je hrana tako poceni, ker ni bila v zgodovini človeštva. Nekoč so se ljudje ukvarjali z preživetjem, danes se dogaja, na žalost, se ukvarjajo z eutanazijo. Oprostite, ampak tako je. Potem pa lahko bi še nekaj rekel glede. V predstavitvi je bilo veliko poudarka na mladih kmetih. Mislim, da je tukaj bilo malo... Srednjo generacijo se je bila izpuščena. Zdaj vidimo, da je srednja generacija nas kmetov pridelovalcev hrane tista, ki držimo, ki skrbimo za podeželje, ohranjenost in za pridelavo hrane. Mladi so zagnani, ampak jih je vse manj, ker ne vidijo dohodka v kmetijstvu. In to je ključno za to resolucijo, ki jo vi pripravljate, da bote te usmeriti dali več poudarka. Toliko za enkrat, da bi pa še nekaj rad dodal glede vrstnega reda pri nakupu oziroma zakupu kmetijskih zemljišč. To je na podlagi več kmetov, ki smo to prebrali, nastala ta vrstni red. Recimo, primeren vrstni red pri nakupu kmetijskih zemljišč naj bi bil. Najprej solastnik, kmet, pridelovalec hrane, po drugo, prvi mejaš, nosilec kmetijskega gospodarstva, kmet, pridelovalec hrane, kot tretje bi dal lahko drugi mejaš, nosilec kmetijskega gospodarstva, kmet, pridelovalec hrane, četrto, mladi kmet, pridelovalec hrane, ki živi, dela in kjer se kmetijsko zemljišče prodaja v občini, recimo. V primeru, da ni interesa za nakup kmetijskega zemljišča ali v malo obmejnem pasu državna meja, lahko kupi sklad kmetijskih zemljišč in gozdov. Potem na zadnje mesto bi dal pa ostale fizične in pravne osebe, ki imajo izkazano kmetijsko dejavnost. Tok. Ampak da niso vsi dohodki sešteti skupaj z subvencijami, ampak da dosega najmanj 50% dohodka iz pridelave hrane.
Hvala lepa. Hvala lepa tudi za to stališče. Naprej se je k besedo javil gospod Branko Majerič. Gospod predsedujoči, hvala za besedo. Gospa ministrica, lepo pozdravljena. Jaz bi rekel nekaj kot kmet in se meni kot kmetu postavlja tudi resno vprašanje. Glede na resolucijo, ki sem jo prebral večkrat, kje in kako v prihodnosti pridelati vse še 40% celotne hrane več. Jaz bi začel na področju, ker pravna narava definicije kmetije ni jasna, povzroča v praksi številne težave. Kmetija po izrecni določbi zakona o kmetijstvu ni pravna oseba, zato je na mesto predlog, da se uredi v zakonu o kmetijstvu in uskladi z zakonom o gospodarskih družbah in se nosilce kmetij obravnava kot fizične osebe posameznike, ki samostojno sklepajo pravne posle in prevzemajo vse obveznosti v zvezi z kmetijskim gospodarstvom. Nadalje, vzpostaviti zakonsko opredelitev, da dohodek od osnovne kmetijske in gozdarske dejavnosti osebe ugotavljajo na podlagi vodenja knjig ter izdajanja in prejemanja na podlagi verodostojnih listin, kot to velja za druge vrste dejavnosti. Če je kmetijstvo gospodarska dejavnost? Obdavčitev na osnovi virtualnega katastrskega dohodka ni primerna za čas, v katerem živimo danes in je krivična do določenih posameznikov, ki se ukvarjajo z kmetijsko dejavnostjo in so obdavčeni po KD-ju. In za konec, nujno je potrebno spremeniti način razmišljanja o upravljanju z kmetijskimi tlemi, ter preiti na ohranitveni način pridelave hrane za naše človeštvo. Hvala. Hvala lepa tudi za ta stališča, tudi so posneta tudi vse ostalo, tako da bodo zabeležena. Naprej se je javil gospod Štefanič Rajko, prosim. Zdaj ne vem, če sklopi snemo, drač bi lahko. Predsedujoči, hvala za besedo, lep pozdrav ministrici in ministrski ekipi, pa vsem udeleženim. Tukaj sem se udeležil posveta v vlogi zastopnika Zveze lastnikov gozdov Slovenije. Začel bi z pohvalo. V novem zakonu je pohvalno, da je možno menjava tudi kmetijska zemljišča z gozdnimi zemljišči. Do sedaj to ni šlo. To je kot pohvala. Drugo pa nas lastnike gozdov skrbi, ker je v besedilu zakona o prometu z kmetijskimi zemljišči spuščena beseda zakona o kmetijskih in gozdnih zemljiščih. To pričakujem, da bo tudi uvedeno zakon o prometu kmetijskih in gozdnih zemljišč. To je verjetno lapsus, je bilo spuščeno. In samo še pripomba v resoluciji Naša hrana. Nikjer niso omenjeni gozdni in divjačinski produkti, ki jih
daje gost poleg socialnih, ekoloških in ostalih funkcij, daje tudi pomemben del v prehranski verigi. Ugotavljamo vsi v en glas, da nam samo oskrba prehranska šepa. V porastu pa je samo oskrba z divjačinskim mesom. Da ne omenim samo oskrba z zvermi oziroma z medvedi. Mogoče bo kdo rekel, da zdaj mešam hruške in jabolke. Samo to so dejstva, to so aktualne stvari, mimo katerih nisem mogel iti, da ne bi to omenil. To je čisto na kratko, ker se mi pa mudi na sejo upravnega odbora Zveze lastnikov gozdov, vam želim še naprej uspešno delo. Hvala. Hvala, predsednik. Hvala lepa tudi gospodu Rajku Štefaniču za njegova stališča in pa stališča Zveze lastnikov. Naprej ima besedo gospod Matjaž Podmešak, predstavnik Zadružne zveze Slovenije. Najlepša hvala za besedo. Lep pozdrav tudi z moje strani in strani Zadružne zveze Slovenije. Zdaj jaz tudi kaj nimam veliko dodati, v bistvu je že predstavnik Kmetijsko-gozdarske zbornice, gospod Ravnik, že v bistvu vse povzel, tudi kar je bilo naših stališč, tako da tukaj kaj veliko nimam več dodajati. Edino, kar bi izpostavil pri resoluciji, kjer je tudi veliko omenjeno pomen prevzema kmetijstva in mladih kmetov, da je bilo treba tudi rešiti vprašanje socialne varnosti starejših oziroma teh, ki predajo kmetije, pa tudi bi predlagali, da se v resoluciji izpostavi ta pomen dolgoletne vloge zadrug na razvoj podeželja in bi predlagali, če bi se to tudi nekako nesli v resoluciji in temu primeru tudi ukrepi pripravili, ki bi podprli obstoječe zadruge, ki že delujejo. Toliko z naše strani. Hvala lepa. Hvala lepa tudi Matjažu Podmešaku za stališče Zadružne zveze. Se mu zahvaljujem in naprejmo besedo gospod Danilo Mevlic, kmet iz Prekmurja. Hvala predsednik za besedo. Pozdravljam seveda gospod ministrico, gospod in gospoda državnega sekretarja in vse prisotne. Ne smem pozabiti, seveda pozdraviti vse kmete, ki so tukaj. Predstavil bom zemljiško politiko. Glede resolucije je že bilo mnogo povedano, je napisano, upam, da se bo spoštovala, pa da se bo definirano tako, kot bomo seveda mi želeli. Govoril bom v imenu prekmurskih kmetov in pa seveda tudi svojem imenu. Povedal bom tako. Kmetje smo mnenja, da dosedanja zemljiška politika, predvsem zakon o kmetijskih zemljiščih, pomeni diskriminacijo do nas kmetov, ki ni v skladu z ustavnimi načeli, enakost pred zakonom. Najbolj se to nanaša na avtomatično podaljševanje zakupnih pogodb sklada, ker je tako določeno v prednostnem vrstnem redu za zakup kmetijskih zemljišč. Tako dosedanja ureditev pomeni časovno neomejen, lahko bi rekli doživljenjski oziroma večen zakup naše slovenske državne zemlje. Najbolj pereč problem predstavljajo veliki zakupniki državne zemlje, ki jih je približno 25 in imajo v zakupu cirka 20 tisoč hektarjev najboljše slovenske zemlje. Posebej poudarjam, nekatera podjetja so že v celoti v tuji lasti, nekateri pa delno. Tako dobiček iz naše slovenske zemlje odhaja v tujino. Predlog zakona, ki ga je pripravljalo ministrstvo za kmetijstvo, delno to odpravlja, vendar bi trajalo približno 300 let, da bi se izenačili. Zato vsekako podpiramo spremembe na način, da bi se procent odzema naše državne zemlje velikim zakupnikom povečal ne samo za 5%, ampak najmanj na 30% ob prenehanju pogodbe na vsakih 10 let, oziroma takoj po uveljavitvi zakona.
Tudi po tej naši zahtevi bi bili izenačeni šele za komaj 60 let. Podpiramo vsekakor, da lahko vsak zakupnik ima največ 100 hektarjev v najemu naše državne zemlje. Že ustavni sodniki so leta 2002 povedali, da predstavlja splošni interes države Republike Slovenije in njenih državljanov za okruževanje družinskih kmetij. Do tega časa nismo naredili nič. Upam, da bo sedaj prevladal končno nacionalni interes in se bo spremenila zakonodaja v tej smeri in se bo ta zemlja, slovenska, pravično in enakomerno razdelila med slovenske družinske kmetije, ki so temelj stabilne samooskrbe. Ne morem mimo, da ne bi odgovoril velikim zakupnikom o zmanjšanju procentov zemlje. Njihovo stališče, da bo ogrožena slovenska samooskrba, je vsekakor za mene kot kmetijskega inženirja smešna, da podcenjuje kmeta, ki mora biti temelj slovenskega kmetijstva in je tudi temelj v vseh evropskih državah. Vprašam se, prihajam iz Prekmurja, kot je že povedal predsedujoči, samo oskrba v Prekmurju, 6500 hektarjev državne zemlje imata dva velika zakupnika. 6500, ponavljam. Zdaj vam povem to. Oba velika zakupnika, ki imata 6500 hektarjev, ne pridelata enega litra mleka, ne pridelata enega kilograma govejega pitanca, nimajo nobene plemenske svinje. Potem se pa vprašamo, kako bo ogrožena samooskrba, ki oni sedaj govorijo o njej. Še hujše, eden od teh zakupnikov ves repromaterial kupi v tujini in proda spet vse tujino. Kakšna dodana vrednost ima Republika Slovenija od tega? Nobene. Sedaj vas vprašam, gospa ministrica, kako naj sinu razložim, da bo še sedaj, po vašem predlogu, čez 60 let oziroma čez 300 let, imel stalno še nekdo, ena delniška družba, ki je v lasti tujcev, prednost pred slovensko družinsko kmetijo. Kako naj razložim to njegovim sošolcem, četrtem letniku dijakov srednje kmetijske šole v Rakičanu? Da ne bodo imeli prednosti pred, da še bo ostala ta zemlja v lasti nekoga. Zakaj so ostali v privilegiranem položaju? Ne vem, rad bi imel ta odgovor. Že po našem predlogu, ob vsakem končanju zakupne pogodbe, 30% zemlje, bomo izenačeni komaj čez 60 let. Takrat vi najbrž ne boste ministrica, jaz pa najbrž tudi ne bom več kmetoval. Zato vsekakor predlagam, oziroma predlagamo kmeti iz Prekmurja in tudi najbrž drugi, da moramo bistveno bolj ambiciozno to zadati kmetijsko politiko. Še enkrat poudarjam, želimo pravično razdelitev te slovenske zemlje. Samo to želimo in hočemo biti enaki. Ne pa, da bo nekdo še ostal naprej privilegiran. Hvala, da ste me poslušali. In prosim za odgovor. Hvala lepa tudi za to stališče. Naprej se je javil besedi gospod Anton Medved, predsednik sindikata kmetov Slovenije. Spoštovani, lep dober dan tudi v imenu sindikata kmetov Slovenije. Spoštovana ministrica, lep pozdrav, spoštovani državna sekretarja in pa tudi predsedujoče. V sindikatu kmetov smo opravili razpravo glede resolucije in pa seveda zakona o kmetijskih zemljiščih.
Glede resolucije moram reči, da je zelo dobro napisana, da jo v celoti smo pregledali in seveda tudi neke razmisleke podali. Upamo, da bo ta resolucija, ki je nam predočena, tudi neki temelj za zakonodajne pravne akte in da bojo ti s temu sledili. Nekaj stvari pa bi vseeno glede resolucije upozorili. Upamo, da bo davčna politika temu sledila. Zemljiška politika, ki je ravno kar v obravnavi, upamo, da bo tudi temu primerna. Seveda pa bi upozoril na ravnovesje zveri, ki naj bo vzdržna za slovensko podeželje, da se ne bo dogajalo to, kot se sedaj dogaja, ki imamo po celi Sloveniji na računu in medveda, volka in pa tudi šakala, ki se pojavlja tudi v Prekmurju, na Štajerskem že probleme. Kakor tudi vzdržna divjad. Vemo, da se divjad, srnjad zelo, zelo povečuje. V resoluciji je napisano kar nekajkrat sodelovanje, povezovanje. Predlagamo, da bi tudi druge resorje mogli vključiti v to povezovanje, sodelovanje, kakor so infrastrukturo, okolje, FURS in pa seveda tudi upravne enote, da bi sodelovali z kmetom, da bi kmetje, ki si pridobivajo razno, razna soglasja, bili bolj očekoviti in bi prej do teh soglasij prišli. V prejšnji resoluciji vemo, da je bil kmet na prvem mestu. Sedaj je kmet izenačen z družbami. To se nam zdi, če imamo 90% kmetijskih površin, kmet je 10% družbe, bi morala to v nekakšni drugačni obliki biti napisan. Podarek bi želel, da bi podali v tem resoluciji komasaciji in pa namakanju. Določiti namakalna območja, lažje pristopiti do teh sredstev. Generacijska prenova, vedno govorimo o tem, seveda, vendar moramo tudi na te starejše, ki predajajo te kmetije, pogledati in neko rento omogočiti ali neka stvari, kajti, če ni varnosti, vemo, kaj se na te kmetijah dogaja, ko nekomu preda kmetijo in naenkrat je ta stari više, ko prosto izrazil, ampak tudi to se dogaja na kmetijah. Sezonsko delo poljščine, to želim povdariti na podlagi tega, ko je tehnološka zrela poljščina, je treba tudi včasih v slabem vremenu pospraviti pridelek in so težave zaradi onesnaženja cest in te stvari. Tudi tu bi morali neko tolerantnost določiti. Glejte, kmetijstvo je v zelo slabem ekonomskem položaju. Tu bi morali sedaj povdariti in ukrepiti tudi v tej resoluciji. V naslednjem programskem obdobju bi vsekakor morali zagotoviti enako obseg sredstev za te naše programe, kajti če bo to znižanje, bo tudi upad proizvodnje temu primerljiv. Seveda še nazadnje bi rekel krepitev zadružnega sistema, tu bi morali neka prenova oziroma krepitev priti. To je glede resolucije, glede zemljiške politike pa bi rekel sledeče. V zadnjih 30 letih so se zgodile številne strukturne spremembe v kmetijstvu, kjer žal zemljiška politika ni sledila tem spremembe. Glavnina živali se danes zreja na kmetijah, tudi kooperacijah na kmetijah. Velika podjetja so obdržala najboljše kmetijske površine, njive. Seveda, ki daje najboljši ekonomski rezultat, zato je v interesu, da je ta privilegij obdržijo. S tem, ko se je glavnina živali preseljena na kmetijo, brede z dodatnih zemljišč se je povečala obremenitev zemljišč z GVŽ-jem na kmetijah. Slovenija ima na razpolago zelo malo kvalitetnih zemljišč, zato je pomembno, kako bo v bodoče z njimi gospodarila in si bo zagotovila vsaj minimalni vpliv na obdelavo državnih zemljišč. V zadnjih letih so družinske kmetije dokazale, da lahko kvalitetno obdelujejo zemljišča z kvalitetnimi pridelki, ki zagotavljajo dobro samooskrbo. Prav tako pa so kmetije ohranile lepo razvito podeželje, večje število kmetij daje tudi zaslužek večjim številu deležnikom v verigi. Kot pa, če je to monopolist. Razvite države dajo absolutno prednost razvoju družinskim kmetijam, vse se zavedajo multifunkcijskega učinka, predvsem Nemčija, Avstrija, Švica in da naštevam po Evropi. Osnovni cilj kmetijske politike mora biti povečanje samooskrba in doma pridelane osnovne krme za živali, to pa lahko zagotavlja razvite družinske kmetije, povezane v zadružni sistem, to nam mora biti dolgoročni cilj.
Pri spremembah zakonodaje je potrebno doseči hitrejše spremembe. Vse ugotavljamo, da imamo v Sloveniji številne kmetije med 10 in 25 hektarjev usmerjen v živino rejo, kjer je ekonomika jasna, da mora ta kmetija obdelovati vse 50 hektarjev zemljišč, če želimo zagotoviti polno zaposlitev na kmetijah. Opažamo namreč, da mladi imajo interese za kmetovanje le v primeru, da se lahko zagotovijo polno zaposlitev na kmetiji. Politika zakupa državnih zemljišč je potrebno prilagoditi razvoju družinske kmetije, vkolikor bo pri državnih zemljiščih glavni interes in vpliv kapitala, bo nadalje izgubljali številne srednje kmetije. Odločanje o zakupu moramo tovrniti na strokovni nivo, kot ima na primer Francija, agencija FNSA, kjer so predstavniki sindikata, zbornice in stroke deležni in odločajo, kaj ni v tem primeru špekulativni nakup oziroma odločajo, kdo ima prednost. Vendar mi smo pristopili k temu zakonu in tudi ga podpiramo v celoti in zato tudi predlagamo, da se odškodnina izenači pri nakupu infrastrukturi, kot je tudi predlagano, odobritev pravnega posla naj ostane, glede vrstnega reda pa seveda solastnik vsekako mora imeti prednost, potem pa drugo mesto kmet mejaš. Kajti vemo, v Sloveniji smo pač takšni, da je boljše, če sosedo crkne, krava, naj še meni crkne, bom pač jaz potem lahko, ne bo hodil sosek meni po mleko. In ta nacionalna zavest bi pač rekel, da bi morali na podlagi tega to ohraniti. Seveda, tretji je mlad kmet, ne glede na odločbo iz PRP-ja, tudi tu mi podpiramo zbornični predlog 18 do 45 let, saj vemo, da delovna doba kmetov se povečuje, kot ste rekli, so tudi nad 57 let stare. Vendar bi tudi na četrto mesto dali mi lokalni kmet, potem pa peto na sklad. Vemo, da v interesu države mora biti zaščititi to zemljo, moramo zaščititi, vendar našo mnenje sindikata je takšno. Isto bi veljalo pri zakupu kmetijskih zemljišč, tu pa bi morali izločiti licitacijo. Kot je povedal moj predhodnik, tudi postopno zmanjšanje zakupa, tudi mi predlagamo 30%, kajte, če bomo to preustajali pri teh 5%, je res smešno, da po 300 letih bomo še vedno prišli na to, kar želimo preurediti. Potem pa seveda podpiramo kapice podjetnikov za podjetja, kar mislimo, da je pa to pravi pristop. Svet sklada, vsekakor želimo, da se vrne tako, kot je bilo prerečeno, prejšnje stanje, da je vsaj 40% uporabnikov v svetu, ne pa, da so državni uradniki v celoti v tem skladu. Tudi tu mi smatramo, da to ne v skladu zakonodaja, če je samo državni uradniki v tem odločajo. Toliko za enkrat, ostale pripombe bomo pa dali do 31. pisno in hvala lepa na svim. Hvala lepa tudi predsedniku sindikatu za njegovo izvajanje in naprej ima besedo gospod Milan Nuk, predsednik območne enote in pa kmet iz ptujskega območja. Ja, lep pozdrav, predsednik, spoštovana ministrica z osebjem kmetijskega ministrstva, spoštovane gospe in gospodje. Skoro je bilo povedano vse, ampak ker sem prišel ven, moram nekaj reči. Ker se že dolgo ukvarjam v tej branža, pa bi pohvalil kmetijsko ministrstvo, da je imelo toliko poguma, da je šlo zakon odpirati o skladu in o kmetijski zemljišči. Glede, napisana je resolucija, ki smo jo videli, prebrali. Predsednik zbornice je dobil dobro predstavo z dopolnitvami, ampak jaz bi rekel, to je knjiga želja, ki dejansko ta knjiga želja nas ne zavezuje. Bilo bi korektno, da nas bi tudi ta knjiga želja zavezala. K
kaj bomo pa naredili, da bomo stvar izboljšali. Mi smo zdaj na velikem prelomu. Kljub temu, poglejte, kmetje sprejemamo te dodatne sredstve, preko subvencije, mi smo usmerjeni v mlekarsko proizvodnjo, vsup temu, kaj dobivamo, je kmetija v negativnem položaju. V zgube. Bilanco imamo pod nulo. Kako naprej, kaj bomo naredili, da bo to lahko prišlo? Enak je problem je pri pitanju. Verjamte mi, gospe in gospodje, zgodilo se nam bo za 5 let to, kaj se je zgodilo 5 let nazaj pri Žičarecem. Podeželje, če ne bomo nekaj naredili, mladi ljudi odhajajo. Verjamte mi, ali se pa prepričate, da ne boste rekli, da nakladam, tu vidim direktora Mlekarske zadruge Ptuj, drastično propadajo mlečne kmetije, zapirajo. O vasi, ki sem bil jaz, je bilo 10 kmetij z mlekom, ostala ena. Ampak to ta ni nadoknadila tisti količin, ko so nekdaj bile. Kaj nam to pomeni? Mi smo imeli idealno podeželje, vzor nam je lahko bilo, če ne bomo imeli male kmetij, nam tudi toto podeželje šlo. Ne bomo več imeli Slovenci svojega ponosa, totega, katerega smo imeli zdaj, ko smo se hvalili za našim lepim podeželjem. Doga je vrejal kmet. Mogla bi ta naša resolucija res napisati, kako bomo ohranili naše podeželje kmeta, ki bo povezan kmet, predovalna industrija in trgovec. Tega nisem zasledil. Tu bomo mogli vsi kup nekaj narediti, ampak trdim, zato je pa prva poklicana zadružni sistem. Zato ga kmetje imamo. On je lahko tisti, ki bo mogel nekaj tu narediti. Če je sosednja država, tudi pri nas bi moglo biti tako. Toliko bi imel o tem. Glejte, razmišljamo, pa da ne bi ponavljal o skladi kmetijskih zemljišč. Dajmo sklad tako organizirati, da bo sklad napisan na kožo slovenskemu kmetu, slovenski kmetiji, ki se bo preživljala iz kmetijstva. Sklad je bil imenovan za denacionalizacijo, za okroženje kmetij, svojo vlogo je odigral, zdaj mislim, da mora imeti sklad drugo vlogo. Kaj pa trdim, da je tudi potrebno, da ga moramo imeti, ampak dajmo mu stabilno in močno vlogo, ki bo to svojo vlogo odigral. Zakon o kmetijski zemljišči. To je najbolj vroča tema, najbolj vroča panoga. Slovenija zemlje imamo, koliko je imamo. Tega ne moramo nagraditi. Vsako dan jo toliko znebimo, ker jo pozidamo. Po ene strani, če ne bomo zemlje razkirali, tudi gospodarskega razvoja ne bo, to moramo videti, ampak odhranjati bi mogli najboljše kmetije. Dosti je bilo rečeno danes, kdo to zemljo obdeluje. Spoštovani kolegi, mi nimamo delniških družb. Mi imamo danes lastnike. Mi vemo, kdo je lastnik. Pamvite, je lastnik. Mi vemo lastnik, kdo je Perutnina Ptuj. To je lastnik. Za mene so to lastniki. Čigave so lastniki. Kak to je, je pa druga zadeva. In zato apeliram za moje predhodnike, da probamo to kmetijsko zemljo, koliko je imamo na razpolagi, pravilno razdeliti. Nisem predsednik še povedal, smo naredili v sredo tiskovno konferenco na Ptuju, 3 območne enote
in podeželska mladina, da bomo probali javnost obvestiti in kaj tudi od tega resolucije, tega novega zakona želimo. Hvala za posluh. Hvala lepa tudi za stališče gospoda Vnuka. Naprejmo beseda gospodično, gospa Križnik iz zbornice. Prosim, beseda je vaša. Se lahko bolj natančno predstavite, ki ne poznate. Hvala lepa za besedo in pozdravljeni vsem skupaj. Nina Križnik, prihajam iz Gospodarske zbornice Slovenije, iz zbornice kmetijskih in živilskih podjetij. Smo zbornica, ki, kot že rečeno, zastopamo stališče tako kmetijskih in živilskih podjetij. Kmetijska podjetja so pomemben deležnik slovenskega kmetijstva, kajti v letni proračun prispevajo 24 milijonov davkov in prispevkov. So tudi pomemben organizator trženja na podeželju, kajti imajo pogodbe z več kot 3000 kooperanti. Pomembno pa tudi prispevajo tako k razvoju in kot tudi znanju, ki se prenaša v kmetijstvu. Zaradi nizke samooskrbe s hrano je prehranska varnost in dvig le-te velik izziv. Temu sledijo tudi usmeritve resolucije, ki pa je po našem mnenju dobro zastavljen, razvojno usmerjen dokument na področju pridelave kot tudi predelave hrane in daje tudi dobro podlago za prihodnjo pripravo ukrepov, čemur je tudi resolucija namenjena. Je tudi sodobno pripravljena in sledi vsem trendom in izzivom, tako tržnim kot tudi podnebnim, ki bodo pa tudi v prihodnje stalnica tako v delovanju kot tudi poslovanju kmetij in kmetijskih podjetij. Seveda pa temu ne sledijo, kot vidimo mi, kot je tudi naše stališče, usmeritve oziroma členi zemljiške politike. Kajti po našem mnenju zakon nima jasno opredeljenih posledic za prehransko varnost Slovenije, kajti predvsem zaradi morebitnega prenosa kmetijskih zemljišč iz kmetijskih podjetij na manjše kmetije. Vidimo predvsem to v nižjih hektarskih donosih in pa tudi slabših proizvodnih rezultatih. Spremembe zakonodaje tudi nimajo jasno opredeljenih posledic za gospodarstvo, kot tudi ne za socialno varnost ljudi zaposlenih v kmetijskih podjetjih. Spremembe nimajo jasno opredeljeno, kakšen je sploh potencial teh privilegiranih ciljnih skupin in pa tudi so v nasprotju s cilji strateških dokumentov razvoja kmetijstva, ki pa seveda zagovarjajo povečanje prehranske varnosti Slovencev. Pisno stališče glede omenjenega zakona bomo tudi podali. V pisnem stališču bomo ocenili tako ekonomske kot tudi pravne posledice morebitnega sprejema zakona. In pa seveda za zaključek bi omenila, da ta zakon z področja zemljiške zakonodaje bo vplival na zmanjšanje količinske pridelave hrane v Sloveniji, kar pa po našem mnenju bo še dodatno ogrozilo prehransko varnost Slovencev in pa tudi povečalo odvisnost Slovenije od uvožene hrane. Hvala. Hvala lepa tudi za to stališče in mnenje. Naprej ima besedo gospod Franc Kučan, močna nota Prekmurje, Murska Sobota in pa kmet. Prosim. Lepo pozdravljeni predsedujoči, lepo pozdravljena gospa ministrica in pa državna sekretarka, lepo pozdravljeni tukaj zbrani. Uvodoma moram povedati, ko sem se danes speljal iz Stešanovec v Ljubljano, sem poklical državnega svetnika Franca Mavčeca. Franc, dobro poslušajte, kaj bomo danes povedali. Ampak glej, ne vidim državnih svetnikov. Jaz sem imel občutek, da bojo danes tu sedeli državni svetniki, ki, če bo potrebno, nam pomagali skozi veto, da bomo uspeli s tem predlaganim zakonom. Izgleda, da smo prišli povedati sami sebe, ampak gledajte, nekaj bom tudi jaz povedal, nekaj so pa že moji predhodniki povedali. Ja, žal, jaz sem razočaran, dobesedno sem razočaran. Gledajte, resolucija, jaz vas podpiram, gospa ministrica, je potrebna zadeva, če hočemo dolgoročno razvijati kmetijstvo.
V Pomurju, v območni enoti Murska Sobota smo leta 2018 sprejeli sklep, da nam svetovalna služba mora razdelati strategijo razvoja kmetijstva od po 2020 do dalje, do 50. In to resolucijo bi bilo dobro, če ga nadgradimo za svetovalno službo, da nadgradi za razvojem strategije kmetijstva po območji. Kajti pomursko območje, kočevsko območje, notranjsko območje ni isto, ampak moramo pa imeti jasne cilje. Moramo vedeti, koliko mleka hočemo z resolucijo zagotoviti, koliko vina ali vinogradniških kmetij imeti, koliko zelenjadarskih kmetij, kje bomo nadgrajevali, da bomo povečali samooskrbo. Torej, ta resolucija naj to zajame in država plačuje svetovalno službo, poleg tega, da nam izpolnjuje vloge, ne vem kaj vse, naj še pripravijo strokovnjaki, ki so na kmetijski zavodi, tudi to strategijo in ko bomo imeli v številki zapisano od vasi do vasi, kera je nosilna kmetija, na katero kmetijo se lahko oprijemamo, na kateri kmetiji v vasi lahko gradimo, ker danes v vasi imamo vse mogoče, samo čistih kmetij neopredeljenih in pa tudi ne z garancijo. Z obdobjem 2015 do 2020 smo dobili mlade prevzemne kmetije in to so prvi znaki, kdo bo v naslednjem obdobju nadaljeval za delo na kmetijstvo. Vsi ostali, ki hodijo v službo, ali so v penzije, pa nekaj še orjejo, pa sejejo, gledajte, je pod velikim vprašanjem. V nadaljevanju, z resolucijo moramo zaščititi vse te kmetije, ki bi jih opredelimo kot proizvodne kmetije. In to so tiste kmetije, ki bojo doma ljudje, kmetijsko, mislim, pokojninsko in invalidsko zavarovanje, ki bo ta mož in žena na kmetije, ki bojo otroci na kmetiji in pa tudi bodo starše vključevali. To so družinske kmetije, o teh je danes bilo dosti govora. Vendar z resolucijo treba zaščititi te kmetije, kajti kot ste sami ugotavljali, vpliv malomeščanstva na podeželje je hud. Malomeščanstvo se seli iz mesta v, na podeželje in hočejo biti alfa in omega. Samo en primer iz Pomurja, svetovalna služba naredi projekt za investicijo v goveje hlev v ene vasi Črešovce, se zbere civilna iniciativa, zbere podpise, ne dovolimo graditi hlevo, ker bo smrdelo. A je to podeželje, ali je to razvoj kmetija, ali to predvideva resolucija? Jaz sem izrazito za to, da ukinemo civilne iniciative v primeru posredovanja v kmetijstvo, ker danes se dve ali pa tri, oprostite, ponarekovajo damice, majhne pičkice ali pa 15-letne punce zberejo, pa recejo, mi smo civilna iniciativa, pa ne damo volka, pa ne damo graditi kmetijstvo, pa ne damo nič. Ampak kdo stoji za tem, jaz bi to prepovedal. Glej, potem naprej. Z resolucijo, kot sem že povedal, moramo poskrbeti, v Pomurju se srečujemo, z velikim zaraščanjem, zato ker nismo opredelili pred leti, kje in kaj bomo delali. In če bomo v resoluciji zapisali, da nam je sleherne pet zemlje, tudi ki je zarastel in pa je v tem obdobju bilo predvideno 3000 evrov po hektarju, da se ta zemljišča spostavijo nazaj v kondicijo kmetijskih zemljišč, moramo v resoluciji tudi to zapisati, da sleherno pet moramo usposobiti. Po eni strani se kregamo za zemljo, po drugi strani jo prepuščamo. Vendar, to mora biti jasna vizija. Vsa ta resolucija pa mora potem tudi materialno biti podkrepljena. Poglejte, to je okrog resolucije, jaz to podpiram, če je potrebno, bomo območne enote zahtevale od svoje svetovalne službe, da se bo to nadgradilo in bo imelo neki tehni dokument, vendar te resolucije bo potrebno tudi skladiti z lokalnimi skupnostmi, ker lokalne skupnosti se mahčehovsko odnašajo do kmetijstva. V enem primeru zgradimo hlev, pa plačamo 2000 evrov nekega prispevka, v drugem primeru pa moramo plačati 20, 40 ali pa 50 tisoč, zato ker so župano ne dopada, da se bo zgradil hlev v njegovi bližini ali pa v njegovi občini. To se nam dogaja in to se mora narediti konec. Glejte, pustimo resolucijo, bo še prilika. Vendar drugo, zakonodaja. Mi se dobro spomnimo, da smo mi imeli kar nekaj reform po vojni. Ena reforma je bila v 50-ih letih, pa so rekli Kardeljevi, gremo kmetijske obdelovalne zadruge, naredimo koze, smo imeli kmetijsko obdelovalna zadruga. Potem smo te zadruge imeli do 60, 65, 67 leta, ko je zopet prišla ena reforma, pa so rekli, to ne bo šlo, gremo nazaj na kmetovanje in smo kmetovali kot majhni kmetje, pa smo zajezili do 10 hektarjev. Pa imamo zeleni plan Jugoslavije, ki je rekla v 70 letih, treba pospešovati gradnjo hlevo.
Zdaj smo prišli zopet po 60 leti, če ne bo drugače, naredimo reformo. Reformo v kmetijstvo, postavimo temelj kmetijstva je pa družinska kmetija, kje so mladi ljudje, ki je garancija, da bo nekdo delal, da bo nekdo proizvajal, nekdo dal garancijo skozi resolucijo, zato ker bo resolucija povedala, mora nekdo za tem stati, da bo to tudi proizvedel. Kar je pa bilo danes govora, malo povzetek, buri duhove. Kdo lahko buri duhove? Cilj nam mora biti jasen, pa naj buri duhove, naj se duhove srečuje, ki se hočejo. Potem, status kmeta oziroma do 50 let je aktivni mladi kmet in to mu moramo priznati. Pri 25 leti, če konča študij ali pa malo pozneje, če si malo vzeme še prosto med študijem in pa pri 67, če bi šel po nemški strategiji v penzijo ali pa še pozneje, na pol poti ga ne moremo omejiti. Vsaj 3/4 obdobja mu priznajmo kot aktivno delo na kmetije, če je pa že dobra kmetija in lepi par na kmetiji, po 55. letu ali pa 50. letu lahko že poskrbita za mladega prevzemnika na kmetiji in taka kmetija bo nenehno v kondiciji razvoja in pa strategiji kot družinska kmetija. Zdaj pa malo po teh členih, ki ste predlagali, upravna enota naj ostane in pa vloga upravne enote. Jaz mislim, da ta moment upravne enote delajo več škode kot pa koristi, pri prodaji in pa raznih trgovanji za zemljo, tako da, če bomo že imeli upravne enote, potem za upravne enoto mora se napisati točno vloga, kdaj in kdo in kako, ker čas imamo občutek, da so tudi na upravni enoti botri dobrodošli, mogoče drugi pa ne. Če se pogovarjamo o vrstnem redu, v Murski Soboški upravni močni enoti smo mi točno sprejeli naš pravilnik in smo podprli, da je prvo solastnik, drugo je mejaš, potem so normalno lokalni kmet, kmet, ki ima zemljišče v bližini ali pa ki je pokojninsko invalidsko zavarovan, ali je to kmetija od 6 do 80, po novem od 3 do 100. Ja, meni se tu vprašanje postavi, kaj je z kmetom, ki ima zemljišče v bližini, vem, da ni njegovo lastnik, je pa najemnik tega zemljišča in bi rad zaokrožil neki kompleks, povečal vseh zemljišča, da bi zmanjšal stroške. Pristajali smo v Pomurju, da je to potem sklad četrti, vendar sklad z jasno vizijo. Brez špekulacij, z jasno vizijo, to, kar je tudi zapisano in to pričakujemo, da se bo zopet po istem vrstnem redu potem pri skladu delila zemlja vsem tistim kmetijam, ki bi naj bile od 3 do 100 hektarjev in pa tiste kmetije, ki bi z svojim prevzemom skladove zemlje tudi garantila za neko proizvodnjo. Kaj se tiče lastniki in pa delniške družbe, tu so me eni prehiteli, gledajte, to je jasno. Vse delniške družbe so lastniško že opredeljene, mi se ne pogovarjamo o nekih delniških družbah ali pa ne vem o organizacijah, kje je bila vloga traktorista v upravljanje ali pa ko smo imeli še samo upravljanje, da so traktoristi ali pa tehniki ali pa tudi polagače živine odločali o razvoju firme. Danes je v Pomurju Stanko Polanič, je Jože Madjar, njiva sta lastnika dveh največjih delniških družb, potem vemo, Perutnina Ptuj ima drugega ali že za tretjega lastnika, ki je z imenom in priimkom, tako da kmetija Kučan, ki je lastnik Dejan Kučan, je potem proti tema dvema lastnikoma podrejenem položaju, imamo namreč samo 75 hektarjev in se nikakor ne strinjamo, da bi dva imela po 3000 pa po 2000 hektarjev, kmetija Kvičan pa samo 75 hektarjev. Tako da sem za to in v Pomurju podpiramo, da se morajo začeti deliti zemljišče, tako zvano zmanjševanje in to za minimalno 30, v nadaljevanju potem pa še po iste stopnje, da res ne bomo čakali 100 ali pa 200 let, da to moramo zaključiti v nekaj letih, ker zgodovina postsocialističnega kmetovanja mora biti konec, ko se nam smejijo vse povsod v Evropi. Prepoved. Ja, gledajte, pa se bom malo zdaj navezal na gospo ali gospodično Križnikovo iz Gospodarske zbornice Slovenije. Jaz itak govorim, da kmetici imamo hudi problem z Gospodarsko zbornico, namreč tu si nismo nekako
zadnjih letih dobrih odnosih, to tudi vem skozi žitno verigo. Normalno, da je interes delniških družb, tako imenovani pri gospodarske zborni, čist drugi, ampak pogledajte, če se vas skrbi prehranska varnost, niste pa prej ugotovila, da se v Panviti poselira 1000 ali pa 1500 hektarjev, zdaj se začne selirati žito, potem se poseja koruza, pa se bo poseliralo in to bo energija. To ne bo šnicl mesa, to ne bo picek, to ne bo liter mleka, ampak bo energija, ki bo lastnik to energijo skozi borzen podjetje subvencionirano prodal in na račun dobil, znamo, koliko denarja prinaša zelena energija oziroma koliko prinašajo elektrarne. In na najboljši zemlji, še žal moramo to povedati, država je dala zemljo, država daje namakalni sistem, ki ga financiramo 100%, država daje subvencijo na, ali podporo na pridelavo, država daje na elektriko in ta družba dobiva 4-krat podporo. Tako da ne jokat, kaj se tiče prispevkov na podlagi teh površin, tudi kmetje plačujemo davke, prispevke, tudi kmetje plačujemo in žal ugotavljam, da marsikje so kmečki pridelki na neto površino boljši, kot so pa pri vaših delniških družbah. Tako ne zaničujte, da so kmetje tisti, ki orjejo z lesenim plugom, poročno žanjajo, ampak kmetje imajo iste kvalitete traktore, kot vaši člani delniških družb, iste pridelke pridelajo, če najboljše, pa iste kvalitete, če najboljše. Tako da, čim se bo zemljišče zamenjalo, ne bo novenga izpada, bo bolj vzorno obdeljeno, ne bo pa problema zagotoviti, dobro se spomnim lansko leto na Ptuju, ko je bilo izraženo, da je največji problem delniških družb, pa tudi velikih kmetij. Moram povedati, da smo se mi v Pomurju poenotili, da naš cilj, ko se izravnava kmetija na 100 hektarjev, tudi gre malo kontra tistim, ki so že ušli na 200 ali pa 300 hektarjev, vendar naš cilj mora biti, da izenačimo kmetije, da so kmetije približno izenačene, takrat so med sabo konkurenčne in tudi takrat se bojo te kmetije začele povezovati. Kmetija z 10 hektarji se ne bo povezovala za 30 hektarsko, ker tisti velik kmet noče imeti opravka z malim kmetom. In to je bil cilj. Dobro pa vemo, da te velike kmetije, pa delniške družbe se srečujete s tem, da ni več ljudi, ki bi vozili traktorje, ni več ljudi, ki bi delali za malihni denar, ni ljudi, ki bi 12 ur garali na traktorju po zimi pa koristili nadure, ni več pripravljenosti, torej cilj, da bo kvalitetno obdelana zemlja, je samo družinska kmetija, dva mlada, ki imata voljo in željo nekaj pridelati, pozneje pa, če sta še brihna, nekaj predelati, se pravi dopolnilna dejavnost na kmetiji, kar je potem tudi lepo vabilo za za naslednike, ko je že to kmetija vpeljana, da je zagotovljeno, da se da kmetiji spodobno živeti. Hvala lepa. Hvala lepa tudi za to razpravo, to stališče. Gremo naprej po vrstnem redu prijavljenih. Javil se je naslednji, mislim, da gospod Petrovič, direktor mlekarske zadruge Ptuj. Prosim, beseda je vaša. Dobar dan želim, spoštovani predsednik, hvala lepa za besedo. Lepo pozdravljeni vsi tukaj prisotni, vključno z gospo ministrico in gospo državno sekretarko. Jaz bi danes tukaj lahko bil v večjih vlogah, kot kmet, proizvajalec, kot zaposlen v kmetijstvo ali pa tudi kot predstavnik sindikata. Pa vendar bom se danes tukaj par besed spregovoril o skupini ljudi, ki jih predstavljam v okviru naše zadruge. Sem direktor specializirane mlekarske zadruge Ptuj, ki je v letu 1991 v času obstoja in nastanka združila preko 2000 proizvajalcev mleka iz našega območja. Skozi trende razvoja in prestrukturiranja kmetijstva je ta številka padla na 400 na našem področju. Zadruga je sicer rasla in se širila in pripojila tudi nekatere druge regije in danes šteje preko 800 aktivnih proizvajalcev mleka. Pa vendar moram reči, da se ti naši proizvajalci srečujejo z veliko težavami in problemi v svoji proizvodnji.
Jaz moram tukaj pohvaliti trenutno vladajočo koalicijo z kmetijsko ministrstvo, da je zmogla toliko poguma in je ugriznila v to, bom rekel, problematično kmetijsko politiko, ki se tiče tudi, bom rekel, pravice do zakupa kmetijskih zemljišč, ker to je stvar, ki jo kmetje povdarjamo že desetletje, ne? Pa se skozi kar nekaj vlad ni premaknilo ničesar. Moram reči, da glede, v strategiji razvoja kmetijstva in v resoluciji, ki smo jo slišali, je bilo kar nekaj besed rečeno tudi na temo ohranjanja poseljenosti in, bom rekel, obdelanosti podeželja. Iz naše soseščine, iz sosednjih držav lahko vidimo, kako neustrezna politika lahko neugodno vpliva tudi na demografsko strukturo posameznih področij. In samo z ustrezno podporo teh naših regij bomo lahko zagotovili nadaljno poseljenost tudi marginalnih področij v naši regiji, zagotovili ljudem primerni prihodek, primerni dohodek in tudi možnost preživetja v tem, bom rekel, zelo težkem ekonomskem svetu. Ne morem se strinjati z trditvami predstavnikov zbornice kmetijskih in živilskih podjetij, ker smatramo, da je na slovenskih kmetijah ogromno pridnih rok in bistrih glav, ki vejo, kako se kmetijstvo streže in so tudi pripravljeni delati tudi več kot 12 ur na dan, tudi 365 dni na leto. Ampak seveda za primerni dohodek in prihodek. In politika je tista, ki mora vsem tem ljudem na neki način zagotoviti ustrezne pogoje, da bojo lahko delali in preživeli. Mi tukaj, bom rekel, izrazito pozdravljamo pričakovane spremembe zemljiške politike, ki bojo ne nazadnje mladim kmetijam, v katere smo v zadnjih letih tudi skozi nepovratna sredstva in razpise vložili kar nekaj milijonov, da so posodobili proizvodnjo, zgradili večje kapacitete, da jim bomo omogočili tudi nadalje širitev in razvoj, da bojo lahko delali, odplačevali tudi kredite in dolgove in da bojo lahko ne nazadnje pojem nekega slovenskega trdnega kmeta. Jaz mislim, da je to naša dolžnost, to je tudi moja dolžnost, da jim zagotavljam, bom rekel, neki dober odkup in primerno ustrezno ceno in to je naloga tudi trenutne vladajoče politike, da zmore toliko poguma in da resnično sprejme neke nujno potrebne spremembe v zakonodaji, ki bi morale biti že 10 let nazaj sprejete, pa niso bile. Iz aspekta in iz strani, bom rekel, živinorejcev in proizvajalcev mleka iz štajerskega področja. Hvala lepa za besedo. Hvala lepa tudi gospodu direktorju. Naprej želi razpravljati gospod Vinko Toničar, kmet in bivši državni svetnik. Prosim. Predsedujoči, hvala za besedo. Lep pozdrav, gospa ministrica, sekretarka in vsi ostali na tej okrogli mizi. Resolucija je zelo dobro predstavljena in upam, da bodo tudi te pripombe, katere so danes prišle na plano, vključene v to resolucijo. Da bodo te pripombe tako na resolucijo kot na zakone res nekako vključene v to zadevo, bi prosil, ker kmetijsko-gozdarska zbornica je res v bistvu zajela vso Slovenijo, to so predlogi, dodatni predlogi in pripombe iz vse Slovenije in najbolj se ve na terenu, katere težave nas kmete te otežujejo. Seveda pa problem pa je, kako bo vam ministrica uspelo prepričati vlado, da bo ta resolucija oblikovana in potem vemo en nun odstropje više, kako bojo te zakone in pa resolucija z amandmaji sesuli. Tako, ker če gledam zdaj malo to sestavo parlamenta in pa tudi komisijo za kmetijstvo, sem kar malo skeptičen, da bo to in vam res želim, da bi čim bolj uspela pri prepričanju, kako naj bi se to kmetijstvo urejalo. Tudi pri nacionalnih ukrepih, katere bojo delovne skupine, bi res prosil, da so te delovne skupine sestavljene iz vseh področij in pa tudi iz terena, ker res vemo, da v bistvu najbolj poznajo ljudje iz terena, kakšne težave se nas
v bistvu mučijo. In pa seveda tukaj ni samo ta dva zakona in res tle bo ogromno zakonov za spremembo, res mogoče jaz pogrešam tukaj tudi Ministrstvo za finance in pa Ministrstvo za okolje, ker največ teh stvari se bo pokrivalo ravno na tem področju. Če gledamo tudi okrog zemljiške politike, zadnjič je govoril o klimatskih spremembah iz Arsa, taj rekel, 20.000 hektarov zemlje smo že dali pod beton, čaka še 60.000 hektarov. To je njegova izjava in jaz bi prosil, da se nekako zaščiti to prvo obdelovalno področje. Ker to, kar smo zadnje čase pozidali, jaz to sem bil tudi recimo po občinah, kaj so nam rekli, ja, najlažje na ravnini graditi, ne pa tam, kje je treba kakšno škalco odbiti. Ne. Tam se pa tudi v bistvu drugo pašnike težko rejejo. Še na eno zadevo bi opozoril, recimo piše tudi, kako ne bi podeželje se urejalo in pa tudi lokalne skupnosti sodelovale pri tej zadevi. Če vzamemo ohranjanje obdelenega poseljenega podeželja, prihajam iz Notranjske, v zadnjem času imamo živo katastrofo. V petih mesecih je bilo napadu samo na Notranjskem se zveri čez 60. Vsakodnevno se nam to dogaja. In Ministrstvo za okolje, katerih sem imel prejšnji teden posvet, ni znalo odgovora. No? In res vas prosim, da se zdaj bo tudi neka peticija prišla na vlado, da vas prosimo Ministrstvo za kmetijstvo in pa Ministrstvo za okolje, da se vsedemo in pogovorimo, kako to zadevo rešiti. Ker tudi v tem predlogu o ohranjanju narave moram reči, da so zelo čudne stvari, noter sicer to ni vaše, mislim, ni prišlo z vašega konca, ampak da se bi provalo uskladiti in te zadeve rešiti. Ker to, kar se dogaja trenutno na Notranjskem, se bojim, da bo še tisto malo kmeto, ki nas je opustilo pridelavo, obdelavo zemljišča in potem bo konc. In pa res, kar ste poudarjali, ne, konflikt med kmeti in pa novopriseljenci. Dajo vlogo na občino, da v soboto nedelo ne bodo kmetje smeli kmetva, zato da bojo njele pomirno počivali čez vikend, ne mislim. To moramo pa res merkati. Absurd. In res vam želim, da bi proval na vladi in pa v koaliciji čim bolj prisluhen tem pripombam, katere je podale tudi druge organizacije, ampak predvsem Kmetijsko-gozdarska zbornica, katera res pokriva celoten segment na tem področju. Hvala. Hvala lepo tudi za to razmišljanje in pa stališča. Še eden je javljen k razpravi, gospod Varga ima pa zdaj besedo, to se pravi, gospod Varga pa je kmet Prešičerejci iz Prekmurja. Prosim, beseda, Marta. Hvala lepo, predsedujoči, za besedo. Pozdravljam gospod ministrico in ministersko ekipo. Moram pozdraviti resolucijo. Sem tudi predsednik Slovenske zveze prašičerejcev, ki je na upravnem odboru natančno pregledala resolucijo o naši hrani in pa tudi o spremembi zakona kmetijskih zemljišč. Ugotavljamo, da je prišel končno čas, da se ustavi padanje samooskrbe za slovensko zdravo hrano za slovenskega potrošnika in da je potrebno na slovenski zemlji pridelovati hrano, ki je varna in ki bo zagotavljala mirno življenje slovenskega prebivalstva. Prej me je že gospod Kučan z ene strani presekel, ko je naprej napovedal, da pač želimo, da se na najboljših zemljah prideluje hrana za ljudi in pa za živali. Ugotavljamo, da v Prekmurju določen del zemlje je namenjen pač za uporabo hrane za krme za bioplinarne, čemu Slovenska zveza zelo nasprotuje. Želimo si tudi, da bi ustavili te civilne inicijative. Kajti, če želimo graditi objekte, se pravi, mi smo živinorejske kmetije in jih vmeščati v okolje, nam ne more vsak preprečiti, da povečujemo proizvodnjo. Smo v vaseh, tam moramo razvijati nadaljnje svoje živinorejske kmetije in rabimo prostor, da lahko zgradimo te hleve.
Sam osebno imam težave z pridobitvijo gradbenega dovoljenja. Rad bi povečal število plemenskih svin, ki so zelo pomembne za povečanje samooskrbe slovenskimi kmeti. Potrebno je tudi, da se usmeri hrana v pridelavo hrane, da se pokrmi, da se jih da preko krme, preko živali, dodana vrednost. Zato rabimo zemljo, da kmetje lahko na njej pridelamo dovolj lastne krme za živali in pa da postanemo s tem konkurenčnejši. Poleg tega pa lahko skrbimo za razvoz živalskih odpadkov in da ne uničujemo oziroma ne zastrupljamo slovenske hrane, kar je bilo tudi v resoluciji jasno povedano, da tudi moramo skrbeti za ohranjanje kmetijskih površin. Kmetje sami dokazujemo, in da znamo predelati, da dobro predelamo in pa kakovostno predelati. Zato vas ne sme biti strah za slovensko samooskrbo, za slovensko hrano, če bomo dobili nekaj zemlje, ki je v lasti kmetijskega sklada kmetijskih zemljišč. Hvala lepa. Hvala lepa tudi za to razpravo. Še k besedi se je javil gospod Veljko Žvipelj, mi mu rečemo direktor sklada Ribnica. Hvala lepa, gospod predsedujoči, za besedo. Izražen spoštovanje gospe ministrici in njeni ekipi, da je zagrizla v to obsežno jabolko. Potrebno je bilo zbrati ta pogum in čestitam. Izražen seveda spoštovanje tudi do vseh vas, gospa in gospodov, ki ste tukaj s svojim časom pokazali, da vam je to pomembno. Kot veste, se ukvarjamo tudi z finančno sanacijo dela kmetijskega gospodarstva in pri tem opažamo, da je denar drugotnega pomena, da je prvotnega organiziranost in znanje. Želim podati podporo tistim, ki ste tukaj že poudarili pomen zadružništva. Zaskrbljujejo me izjave kakšnih mladih šolanih kmetov, ki izjavljajo, da bodo oni sami bolje tržili kot pa preko zadrug. Vkolikor ne bo poenotenje oziroma koncentriranje tako na nabavni kot na prodajni poti, bo tako, kot bi se diverzant bojeval na drugi strani z organizirano vojsko. Drugi niso nič pametnejši, denimo v Nemčiji ali Franciji, so pa morda bolj disciplinirani in imajo več čuta za skupinski nastop. Gospe in gospodje, brez revitalizacije zadružništva sem prepričan, da bodo vsi uspehi bistveno manjši, da ne rečem jalovi. Kaj nam pomaga, če vržemo denar, kot rečemo, skozi okno? Začasno financiramo nek subjekt, ampak vkolikor ni dobrega znanja in vkolikor ni vse splošnega zavedanja, da le skupaj, torej na nabavni, prodajni poti, kaj lahko izpeljemo, tako dolgo bodo uspehi manjši, kot so lahko. Poglejte, prihajam z ribniškega območja, tam v bližini je živel Janez Evangelist Krek. V njegovem času so uspeli ljudje samoorganiziranjem strniti finančne tokove in rešiti marsikatero kmetijo. Zelo žalostno bi bilo, če danes ne bi uspeli organizirati to, kar imamo in to, kar potrebujemo. Še enkrat, strinjam se s tem, kar so gospe in gospodje poudarili, mislim, da nazadnje tudi gospod Vnuk, ko je poudaril pomen zadružništva in izjavljam, da je pomembna revitalizacija zadružništva. Sklad, v katerem pač službujem, je pripravljen sodelovati. Zelo pomembna je tudi čim prejšnja uvedba finančnih inštrumentov, ki so kot kombinacija povratnih in nepovratnih virov. Če to ne bo, bo pristanek na trdih finančnih tleh zelo boleč. To je treba čim prej storiti. Z garancijskimi shemami, ki jih že pozna gospodarstvo, bi tudi v kmetijstvu lahko pomagali. Hvala lepa za vašo pozornost. Hvala lepa tudi za ta prispevek, ki se mi zdi tudi zelo pomemben in prav gotovo se direktor sklada tega še kako zaveda. Zavedati bi se mogli pa še bolj mi, kmetje. Ni več prijavljenih, zato bi zaprosil še enkrat gospa ministrico, da naredi en rezime tega, kar je bilo povedanega in pa da nam obljubi, da bo naše pripombe upoštevala. Ja, lep pozdrav še enkrat. Jaz moram povedati, da sem zdaj zapisala pol beležke vaših sugestij, da se bom težko prebila, da bi komentirala popolnoma vse, vendar pa
bolj kot je v glavi poskušam strniti, vidim, da vse vodijo v isto smer. Prav gotovo bomo upoštevali vse umestne pripombe, jaz mislim, da večinoma so umestne. Morda bi želela zgolj izpostaviti, zakaj nismo naredili zelo zavezujočih in merljivih ciljev že v resoluciji. Iz dveh razlogov. Prvi je ta, ker kot sem povedala, v tem trenutku čakamo še ključne usmeritve iz nivoja Evropske unije. Vendar bomo mogli vzeti v upoštevanje tudi tisto, kar bo Evropska unija postavila za okvirje, da bi lažje in bolj pogumno lahko načrtovali merljive cilje. In sem absolutno za to, da jih moramo narediti. Želim si pa, da jih naredimo skupaj v okviru delovnih skupin in jih zavezujoče in konkretno opredelimo v začetku priprave strateškega načrta. Ne nazadnje, tudi vse zdajšnje razprave na nivoju sveta ministrov Evropske unije kažejo v to smer, da bomo morali tudi zaradi SKP na evropskem nivoju opredeliti merljive cilje, ki bomo ne samo mi za sebe, ampak tudi Evropska unija skrbno spremljali. Celo jaz v tem trenutku upam, da ne obvelja popolnoma ta prvo navodilo ali pa prva usmeritev, da jih bomo morali spremljati vsako leto. Torej, merljivi cilji in meniki absolutno ja, mislim pa, da še se bomo pogovorili o tem, ali damo v ta dokument. Ta dokument je vendar pripravljen za zelo dolgo obdobje, medtem ko strateški načrt bomo pripravili za obdobje finančne perspektive in mislim, da finančna perspektiva mora biti tista, ki je vezana z zneski sredstev, z ukrepe, potem v merljive cilje. Dopuščam pa seveda še tu, da se dogovorimo ali v ta dokument ali v naslednjega. Jaz v resnici se ne bojim zelo obravnave teh dokumentov na političnem nivoju. Vem, da ne bo lahko. Verjemite, da niti razprava do današnjega trenutka ni bila lahka. Razprava traja že 2 meseca in vse tisto, kar ste vi slišali in videli, je 5% od tistega, kar smo slišali in videli mi. Jaz seveda pričakujem še v naslednjem tednu ali pa v 14 dneh še različnih takšnih in drugačnih pritiskov in izmenjave stališč, seveda z določenim namenom. Jaz sem v tem trenutku prepričana, da zakoni bojo šli v politično obravnavo. Želim si še, seveda, da se stališča nekoliko zbližajo. Jaz ne želim povzročiti razdora med kmeti in med živilsko predelovalno industrijo, vendar želim, da sedimo še za skupno mizo. Nam se ne mudi tako zelo, da bi morali zakon v roku enega tedna vložiti. Torej, sedemo za skupno mizo, pozivam pa resnično k modrosti, preudarnosti, hkrati pa seveda pogumu. Že to, da smo to naredili, je bila določena mera poguma, verjamem in se želim, da slovenskem kmetijstvu prevlada tudi dovoljšna mera poguma in pripravljenosti na sprejemanje kompromisov, da vse te zakone pripeljemo tudi čez vse procedure. Jaz sem že obiskala sama poslanske skupine, z večino od njih smo se že pogovarjali, tako opozicije in koalicije, pa ne zaradi lobiranja, ampak zaradi predstavitve naših stališč in pripravljenih predlogov. In moram reči, da se jaz te razprave ne bojim zelo. Čeprav bo treba še veliko energije, v resnici se bolj bojim ali pa bolj konkretno se bo treba pripraviti na vse, kar se bo dogajalo pred politično razpravo. Pritiski bojo močni, vključujejo se mediji. Jaz lahko zagotovim, da mi ne bomo odnehali in ne obupali, ampak resnično prosim, sedmo se skupaj, pogovorimo se še dodatno, preden gremo dokončno v vse postopke. Zagotovo bojo padali še takšni in drugačni amandmaji, ampak kot rečeno, jaz sem prepričana, da tako resolucijo kot zakone, seveda z vsemi korekcijami in upoštevanjem vaših stališč bomo vložili in tudi spravili čez obravnavo. Želela sem povedati še, kar se tiče, večkrat so bile omenjene zveri in mob. Ne morem reči, da isto kot vas, ker nisem osebno udeležena v teh krutih dogajanjih, ampak
izjemno me bolijo vse te dogajanja, ki jih spremljamo. Jaz se strinjam, da civilne inicijative veliko posegajo v področje, ki ni čisto strokovno njihovo področje, in se sprašuje ob dejstvo, da so veliki zaščitniki in podporniki živali in se jim smili odstrel medvedov, ali se jim hkrati ne smili 40 ovc ali pa 40 glav drobnice, ki umre v eni noči. In jaz sama, verjemte, rutim, pritiskam, prosim Ministrstvo za okolje in prostor, da vendar najdemo eno rešitev. Seveda ne moremo čez odločitev upravnega sodišča, ki je pač pritrdilo pobudi civilne inicijative, ampak vendar jaz mislim, da moramo najti način, ker drugače se bojim, da se bo zgodile še večje katastrofe. Jaz sem včeraj v pogovoru z strokovnjaki iz Zavoda za gozdove slišala še veliko hujše stvari, kaj se nam obeta, na kakšen način se potem razmnožujejo in kaj to pomeni v številkah pri medvedih. Še bolj me je pa strah, ker sebe je približujejo tudi dve večje krdeli volkov iz italijanske strani, ki so izjemno blizu slovenske meje in se lahko danes jutri znajdejo na slovenskih teh. Torej, mi moramo ukrepati. Jaz sem včeraj dala zadnjo pobudo Ministrstvu za okolje in prostor in prosim ministra, da se sestaneva nemudoma in resnično upam, da razume težo in veličino problema in da bomo zadeve odprli takoj. V nasprotnem primeru bomo zadeve morali reševati na vladnem nivoju in se bomo vključiti tudi sam predsednik vlade. Enako velja za vsa druga področja. Jaz imam v tem trenutku vsaj za eno mapo odprtih stvari z drugimi resorji in se popolnoma strinjam z vami, da ti problemi nastanejo zaradi tega, ker v obdobju strateškega načrtovanja določenih strateških usmeritev in ciljev ne dorečemo skupaj. Odprte zadeve z MOP-om, odprte zadeve z Ministrstvom za finance, z Ministrstvom za delo, družino, socialne zadeve. Zato jaz pozivam vse resorje, ne danes tukaj, ampak v dnevni komunikaciji, da sodelujemo v času strateškega načrtovanja. Jaz vem, da ne moramo rešiti popolnoma vseh problemov, ampak vendar, če pristopamo skupaj, se bomo zdaj lotili kakšnega in finančne vire usmerjali potem v skupne cilje. Evropski socialni sklad je že dal prvi pristanek temu, da se priključuje CLLD-jo, torej da bomo pobude CLLD in pa programe LASO sokreirali. Evropski socialni sklad lahko ključno prispeva, podeželje je na podeželju je veliko socialnih vprašanj, ki jih lahko iz tega sklada naslavljamo. To ne pomeni, da komu kaj odvzemamo, da bomo iz tistega sklada vzeli pa prenesli na podeželje, ampak sinhrono v dialogu bomo reševali probleme, ki se dotikajo nas vseh. In podeželje se dotika vseh. Se ne dotika samo Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Mislim, da gospod Čok je opozoril na gozdove, to še moram povedati, se pravi prednostne rede pri nakupu in zakupo gozdov so urejene v zakonu o gozdovih. Zato niso vključeni v predlog zakona o kmetijskih zemljiščih in skladu kmetijskih zemljišč. In glede na to, da bomo v prihodnjem obdobju odpirali tudi zakon o gozdovih, se pravi morebitne spremembe ali predloge po spremembah tistega bomo obravnavali skladu seveda z postopki za spremembo zakona o gozdovih. Jaz ne želim biti dolga. Jaz mislim, da sem povedala vse. Pričakujemo še vaša pisna stališča, predloge, pripombe, seveda zaželjeno do 31.5. Kot rečeno, pa pričakujem, da se vsaj še kakšenkrat sedemo skupaj, preden zakoni dokončno pristanejo eno nadstropje više. Jaz se vam zahvaljujem za pripravljenost na poslušanje, še bolj na pripravljenost na sodelovanje in seveda želim dobrega in konstruktivnega sodelovanja tudi v prihodnje. Čaka nas izjemno, izjemno pomembno leto ali pa dve, ko bomo leta 2020 morali oddati svoj strateški načrt in ni naključje, da ga obravnavamo skupaj z zakonodajo. To je bilo resnično načrtno in namensko narejeno in pričakujem, da leta 2020 bomo na Evropsko komisijo lahko dali takšen dokument, ki bo imel tudi zakonsko podlago, da bomo lahko reševali cilje, ki si jih bomo v strategiji zadali. Hvala za vašo pozornost in na dobro sodelovanje v prihodnje. Hvala lepa za zaključno misel ministrice in pa seveda tudi obrazložitve. Jaz bi se
zahvalil v svojem imenu, imenu državnega sveta, da je ministrstvo pristopilo, da smo lahko izvedli to predstavitev. Celi ekipi se zahvaljujem. Moram pa še reči, da tudi na Kmetijsko-gozdarski zbornici smo poslali apel, da bi problematika zveri morala reševati vlada, kajti posamični resorji več tega ne morejo in ne obvladujejo. Vsem udeležencem, ki ste razpravljali, vsem, ki ste se udeležili, se zahvaljujem in tako kot je rekla ministrica, vas pozivam, da se nadalje vključimo v razprave in pa dogajanje v zvezi z zakonodajo in pa resolucijo. Hvala lepa.